Živjo, moje ime je Miha in vi poslušate podcast V steni, podcast Planinske zveze Slovenije. Skupaj z gosti se bomo podali na različne plezalne in gorske pustolovščine, podoživljali in delili močne in pristne zgodbe. Zdaj pa prevežte se na vrv, dvojno se preverite in stopite z nami v steno. Čaka vas avantura. Plezati je začel pri 6 letih, kmalu začel tekmovati in že v mladinskih vrstah posegal po najžlahtnejših odličjih. V letih 2014 in 2015 je bil tretji v skupnem seštevku svetovnega pokala v kombinaciji, leta 2016 pa je kot prvi slovenski plezalec osvojil skupno zmago svetovnega pokala v težavnosti. Uspeh je ponovil 2 leti kasneje s 3. mestom v isti disciplini. V svetovnem pokalu je osvojil 5 zlatih, 4 srebrna in 5 bronastih medalj. Leta 2022 je zaključil svojo bogato tekmovalno kariero in se intenzivneje posvetil plezanju v skali. Do junija 2025 je splezal 35 smeri z oceno 8C+, 22 smeri z oceno 9A in 6 smeri z oceno 9A+. Na pogled in na flash je splezal smeri težavnosti 8C+. 22. maja 2025 je preplezal smer Move v norveškem plezališču Flatnager z oceno 9B, kar je sedaj tudi najtežja preplezana slovenska športno-plezalna smer v skali. Smo v epizodi številka 57. Hvala za vse komentarje in predloge, hvala, ker nas poslušate. Zdaj pa pejmo v steno, kjer je tokrat z nami vrhunski športnik, nasmejani, najuspešnejši slovenski športni plezalec, plezalno neumorni Domen Škofic. No, sej, ja, meni se pristop definitivno čisto spremenil, odkar sem pač zaključil tudi s tekmami z vsem, tako da pač je ful bolj lagano vse skupaj in glih to mogoče je fajn izpostaviti, da res, ne vem, no, sej ljudje smo si različni, samo ful je odvisen od perspektive, pa zakaj res pač si se lotil nekega projekta, a je to res, a veš, kaj dejansko stoji za tem, če si te vprašanja dobro razdelaš, je pa vse skupaj ful lahko. In tudi kar naenkrat pač v bistvu ni treba nekih kviftov liftati ali nekaj, karkoli se zgodi samo po sebi, ker je v bistvu bolj kot ne reševanje problema, kakor pa dejansko napenjene mišice, ne. Ja, Tako da, no, vse to vsi vemo, koliko je plezanje zares kompleksen šport, ne? ja. Koliko enih parametrov. In verjetno glih to tudi neka stvar, ki je pa vi, bivši tekmovalci, toliko bolj ovladate, ker ste se mogoče pri samem treniranju, ne, že zaradi trenerjev pa vsega procesa, ker se morate toliko na visoki ravni funkcionirati, lotevali stvari iz toliko različnih plasti, ne. Ker rekreativci mislimo, da 100 malo zdaj pospešujem, ne, 100 zgibov bo tam, ne, 150 bo tam, če jih pa 500 naredim, bo pa tam gor, ne. In pol se fokusiramo na to, ne. Ja, in kaj pride pa do tega, ne, preveč ke specifične pač vaje delaš, kjer pač ti načeloma hočeš nek specifičen par dvigniti, a ne, je v bistvu te megli, a ne, zaradi tega, ker bolj, ke si strong v eni stvari, bolj v bistvu se ti izgublja v bistvu plet za kreativo, ker pač tvoje telo ponuja neverjetno funkcijo, a ne. In zdaj, če ti eno funkcijo, na primer šopaš vzgibe, se čisto samo zanašaš na one vzgibe, ne, na biceps. Čeprav je pač biceps samo ena izmed tisočih opcij, ke pač tvoje telo ponuja. Ja. In pol, ko ga ne moreš narediti, si v drami, ne. In si v drami, ne, in pa danes je pa dan, ke je bicep malo zmatran, ne, in ti ne čutiš onega para, ke si ga čutil na zadnjem treningu, ampak pač telo ti pa tisti dan ponuja ful enih drugih stvari, ampak ti se že spravil v bed, da tisti dan projekta ne boš zlezel, ne, zaradi tega, ker pač je biceps ni se zbudil, spočiti. Zato o treningu bova zagotovo še kakšno, ampak zdaj za tole norveško luknjo, ne, v kateri si pa preživel kar nekaj časa, tam pa vse nekaj bicepsa pa rabiš, ne. Ja, definitivno. Ampak se mi zdi, da samo plezanje po strehi, ne, pač prideš prvič gor in si pač šokiran, ne, koliko so stvari težke, oziroma pač najprej ti izgleda
grifi, pa vse to zgleda, se bo, ne, ampak po prvem dnevu z luknje greš ves razsut, ne, in si rečeš, shit, ne, vse je precej težje, kakor zgleda. Ampak ja, pač telo se ti adaptira, no, saj sigurno, ampak jaz ful težim k temu, da v bistvu načeloma dobim ta power na smeri sami, saj pač seveda prideš v neki pripravljenosti, kljub vsemu, pač valjda moraš biti fit, a ne. Sam pač zdaj preveč se obremenjevati pa iskati neke simulacije smeri pa tako naprej, da boš pač super pripravljen za nekaj, pa tudi brez veze, zato ker se mi zdi, da že tako ali tako, recimo, če prideš, ne vem, na 3-tedenski ali pa mesečni trip, a ne, je pač pa, da se lotiš ene smeri, bo že tako ali tako ful tiste gibe ponavljal in je neumno, da že prej jih ponavljaš, zaradi tega, ker boš verjetno samo staknil kakšno poškodbo, ker boš prevečkrat ponavljal en in isti gib, ne. In tudi dostikrat se, na primer, vsaj meni se zgodi, da v bistvu prvi teden načeloma power najbolj rase, pol pa načeloma že telo, vsaj jaz sem tak, no, da mi telo začne iskati, daj že kakšen drug gib tudi narediti, ker pač telo res hoče izražati gibanje na vse različne načine in se mi zdi, da je poj lahko nastane že zaradi tega problem, no. Pa da kar greva v srčiko, ne. Letos maja si splezel smer z oceno 9B, oziroma glede ocene lahko tudi še kakšno rečeva. Skratka, smer move v... Kje točno? Flatanger, Norveška. To je zdaj tako znana luknja, ne. Vsi, ki malo po YouTubu brskamo, ker je toliko posnetkov s tam gor, že kar dobro vemo. Skratka, splezel si najtežjo slovensko športno plezalno smer v skali. Čestitke. Noro. Tako, se mi zdi, da zdajle junija, tako, ne vem, mogoče v 90-ih, ko si kakšen tak preskok naredil, je celo bila kakšna žurka ali pa kaj takega. A si ti naredil kakšno žurko? Ne, nisem nič kaj takega, pač, pa tudi tako, kot sem že prej rekel, pač ocene se me motivirajo še vseeno, ampak pa v tako majhni meri, da je to pač neprimerljivo z, ne vem, 5-10 let nazaj, ker dejansko me zdaj motivira pač stil smeri oziroma pač sam izgled smeri in če je pač na vrhu vsega, pač seveda iščem, česa sem sposoben, a ne, in kje so limiti. Še vseeno me zanima pač nekako iskati stvari, v katerih sem tudi pač zaradi tega, ker vem, da mi to pomaga postati boljši plezalec. Ampak pač ta smer me je inspirirala, zaradi tega, ker je pač enostavno treba biti nenormalno fit, 50 metrov previsa, najprej treba zlesti 9A, pa na koncu še 8B boulder in pač je tako, ne. Ja, noro je, ke pač tudi sam detajl na koncu ni nekega pač čisto surov power moraš pokazati, ne, v čistem previsu, ker je pač mi načeloma, ja, mislim, meni je bilo inspiracija gledati recimo posnetke od Adama in Sebwina, ke sta pač to, v bistvu Adam je naredil first ascent, a ne, in mi je izgledalo to, to je pa epsko, ja. Da imaš pač potem, ke zlezeš 9A, še pač sposobnost to narediti. In ja, ke sem pač lani to konec tripa pač probal in sem videl, da pač dejansko imam šanse to zlesti, sem bil pač, ja, itak nenormalno motiviran in sem rekel, da se želim vrniti, da vidim, a sem bil res blizu ali je to samo pač tako bil res, ne vem, dober poskus ali kakorkoli, zaradi tega, ker pač, ja, ko imaš enkrat toliko težek boulder na koncu 50-metrske smeri, nikoli res točno ne veš, a si bil zdaj blizu ali je pač vesolje, a ne, ker pač na koncu res pri teh smereh pride načeloma do enega giba na koncu, a ne, in pol se naredi sito, a ne, ali boš ali ne boš. Koliko, a si odletel? Kdaj? Točno na tem gibu? Ja, Večkrat? zdaj pač, če bi vse dni sestavil skupaj, ni bilo spet toliko dni vsega probavanja, zaradi tega, ker pač to 50-metrsko smer dejansko pač pametno delati na njej je en poskus na dan, a ne. Na koncu tripa lansko leto sem naredil 3 poskuse enodnevno in pač, ja, to je bilo zaradi tega, ker sem itak vedel, da pač odhajam in se lahko uničim do konca in pač mi je bilo tako tudi dosti dober podatek, da pač
ja, da pač postajam vedno bolj strong, je to, da sem recimo 3 poskuse prišel do tega zadnjega giba v enem dnevu, se pravi, sem 3 zlezel v 9 v enem dnevu, ker je pač mi bilo, wow, to še nikoli pač nisem naredil, a ne. In zaradi tega mi je bil še večji podatek to, da pač ja, da se pač za to stvar moram vrniti, ker pač očitno mi je namenjen, da jaz pač splezam, ne. Tako da ja, sem prišel nazaj. Omenil si, da je to Adam Ondra splezal 2013. Tako je. A je bilo to takrat v Luknji gor ta prva smer te težavnosti? V bistvu, ja, Change je bil splezan 2012 Aha, in on je v bistvu to smer ocenil z 9BB+, samo zaradi tega, ker pač je bil specifično ful težek gib, za katerega je verjel, da on pač ni ful strong. In pol je v bistvu kasneje se ponovil v to smer in je rekel, da se njemu zdi stvar bolj 9B+. In tudi vsi, ki so ponovili zdaj move, a ne, se pravi Jorge pa Alex, sta oba rekla, da Megos, ne? ja, Alex Megos, sta oba rekla, da se jima smer zdi veliko težje kakor Change. Tako da Change je bil že zbit na pač v bistvu 9B. Sploh pač zdaj, ko se vse pač pleza z knee-padi. In tudi Adam je pač, čeprav je bil v bistvu pač je naredil first ascent v obeh smeri, pač prav, da se mu zdi pametno, da se dela to zdaj z knee-padi, ker zakaj bi si uničeval kožo na kolenu, ker boš tako ali tako pač haklo kolena, ne. In tudi sam je pač ful zagovornik tega, tohka tudi kasneje malo več od teh knee-padov rečejo, če je zanimivo, ampak ja, ker je zelo taka kontroverzna Aktualna tema. Ja, in aktualna hkrati. Ampak ja, načeloma move se pa ni ful spremenil, ne, zaradi tega, ker je še vsem pride do te surovosti, ki jo moraš na koncu pokazati in nimaš nikjer nobene šanse, nobenega zatika kolena in tako naprej. Tako da načeloma je pač move celo bil predlagan, da bi mogoče celo bil 9B+, na kar pač se Change govori, da pač je dejansko samo 9B. Mislim, samo v narekovajih. Ampak ja, tako da. Hudo. Si pa bil kdaj prvič gor? Prvič mi je v bistvu, sem imel priložnost, ko me je Jakob Šubert povabil 2016, sva šla pred sezono v bistvu narediti 10-dneven trip gor. In že takrat me je pač stvar pač čisto potegnila, takrat sem v bistvu, sva z Jakobom imela ful uspešen trip, čeprav je bilo polovico tega je nama zamočili, jamo je bilo ful mokro, kakorkoli. Ampak na začetku prve 5 dni sva imela vrhunske in sva v bistvu oba, on je sajtu, jaz sem flashu en ful slaven 80 tam Nordic Flower in pol sem jaz zlezel tudi v bistvu ta Thor's Hammer, ki je bil takrat ena izmed najtežjih smeri tam, pač 9A+, brez knee-padov takrat. Tako da ja, takrat sem že videl, da je ta plac mi fenomenalen, da se hočem vrniti. Pa mislim, da sem šele, pa ful let nisem šel, zaradi tega, ker pač ni glih najlažje kaj priti, saj takrat ni bilo, no. Zdaj so pač karte majčkeno bolj ugodne in tudi pač, kaj jaz vem. Ne vem, enostavno se mi zdi, da je lažje, ker enkrat te nek plac ful veseli, lažje tudi najdeti pot do tja. Ja, ja. In ja, sem pač zdaj, se mi zdi od leta 2021, 2022 sem skorajda vsak let pa je prišel nazaj, čez poletje. Daj mi malo vseeno opiš, kaj tudi, ne, iz tam nekih posnetkov, ki jih plezalci tam naredite, se tako vidi, da je to pravzaprav čisto ob obali, tako res gleda taka epska luknja, morje vzad, tako sicer neko grmičevje okoli, verjetno ni pokrajina čisto prehodna, mogoče kot pri nas, ali pa kje približno je sploh tudi glede na celotno Norveško. Majčkeno mi opiš to plezališče pa to pokrajino tam, si mu lažje predstavljal. Ja, mislim, ko prvič prideš v luknjo, pač je plac, ko da bi ti danes AI skreiral nekaj fantazijskega, ne presežem, ne pretiravam, no, res, ka pač je, da imaš tako plezarijo z najbolj kvalitetno skalo na svetu, oziroma kar smo do zdaj našli, pa da imaš tako zadaj je pač neverjetno, ja. Pač v bistvu to je, se pravi, če bi Norveško ni glih na polovici, ampak kar dosti severno, no, se pravi, pač 3 ure severno z avtom od Trondheima.
Recimo zdajle v maju je bil pač cel dan tudi sonce, ne, se za 3 ure je šel za horizont, ampak je bilo skozi svetlo. V bistvu Svetlo, ja. tako 6 ur sončnega zahoda, ne. Cool. Je čisto hudo, Romantika, ne, mislim, že tako ta obala, ne, je čist nora, pa vse, ne, ves ta granit, ki štrli ven in pa je v bistvu še ta sončni zahodi in tako naprej je fenomenalno. Ampak je tako, no, lahko imaš tudi ful nesrečo, ne, zaradi tega, ker je pač tako malo bolj angleško v Vreme. bistvu vreme, a ne, pač v dnevu lahko fašeš vse, kar češ in nekateri ljudje so tudi ful zafrustrirani, ko pridejo gor in pa je pač že kar cancelajo trip, čeprav je ena od stvari, ki je tukaj tudi ful dobra, je skala se ful hitro suši, veter je konstanten skorda in ko v bistvu neha padati, se stvari nenormalno hitro posušijo in dan se lahko zamenja tako iz pol ure prej, ker se ti zdi, da je ja, konc sveta do tega, da bo pač čez pol ure bo pa sonček in nenormalno fajn, ja. Je pa to granit ali neka magmatska kamnina? Dejansko je gnajs, Gnaj. ampak tako kvaliteten gnajs, da pač težko ločeš, a je to granit ali gnajs, ker ja, jaz tudi tako, ko se pogovarjamo z vsemi pač top climberji, ki pač probavamo vse najtežje smeri na svetu, se vsi strinjamo, da je to verjetno en izmed redkih ali pa edini plac na svetu, kjer so pač smeri težje od 9A+, čist neumetne. Se pravi, edina stvar, kar je mogoče kje kakšen reinforcement siko narejen, ampak to je pa to, pač vse ostalo je točno tako, kot je narava naredila in pač se vidi, da bo to ostalo še za, ne vem, pač ne izgleda, da se bo karkoli resnega polomilo tam in to je ena od stvari, ki meni tudi všeč, je to, da tukaj se dejansko neke benchmark smeri lahko dela, kjer jih pač dejansko vsi lahko pridejo kasneje provat. In še ena od zanimivih stvari je, ke pač, ne vem, ti, ke zahodiš kjerkoli drugje en majhen stop, zatož neko špičko se začne, imaš že po 10 climberjih je tista špička že ful bolj zamazana in se pač pozna na frictionu, dejansko gib postane težji, no. Tule pa pač je noro, ke pač vidiš smeri, ke so bile zahojene, pač ja, mislim, to je šlo 100 climberjev že čez ali še več, pa je un stop isti, ke je bil. Pač pihneš ga, včasih sploh ni treba poščetkati, je pač noro, no, mislim, zaradi tega je pač meni ta plezarija gor samo vedno bolj fajna, no, tako da. Koliko je pa sploh smeri? Ne, ke tako majčkeno sem preveril, sicer nisem našel nekega vodnička, skice ali kakorkoli, da bi to preštel, ne. Pa okej, če pustiva zdaj te najtežje, 9C dol, ne, do nekje, ne. Ampak tudi, kaj pa recimo za nas rekreativce, ne, ke do 8A prilezemo. Po pravici povedano se mi zdi, da plezarija do 8B je tam celo pač, ne vem, meni osebno se mi zdi, če bi plezal na tem nivoju, bi še vseeno šel in priporočam na veliko, ker recimo gor sem bil s punco tokrat, ke pleza max 7A in je uživala. Ja, je toliko tudi lažjih smeri. Ja, se pravi od 5C do 7A se splača iti gor, recimo vsaj za, ne vem, za 10 dni je sigurno materiala, da se da uživati. In Kaj pa ta rang? to samo v jami, samo pač ta v bistvu sektor, ke se pač vleče izven jame ven, pa je pa še ful drugih plezališč pač v radiu, ne vem, pač tam 15 minut vožnje z avtom. Hudo. Tako da je čisto hud plac, no, tako. The best. Ziher obstaja tudi kakšen vodnik? Ja, je, pa danes je pač po moje najbolj easy je 27 Crags, ke ti točno tudi lokacijo, pa pač parking, pa vse ti, ja, veš, direkt na Google Maps te vodi in je pač najbolj simpel stvar. Se mogoče ni najbolj cool z vidika pač lokalne, mislim, communityja, ne, da se pač, še vseeno se mi zdi, da če kupaš vodniček pa tako naprej, je cool, samo se mi zdi, da je to kar malo tone v zadnjem cajtu in pač tudi, ja, načeloma, ja, je najlažji pač ta 27 Crags, pa imaš tudi gor bouldering, a ne, vse je pač tako, ja, res je dober experience, no, priporočam. Zdaj, verjetno si predstavljam, ne, da nekdo tvojega ranga, ki pleza tako težavnost, pa vseeno mora imeti rajš neko
veliko bolj previsno skalovje kot neka platasta navpečnica. Ja, mislim, definitivno. Meni gre v bistvu že malo na živce, zaradi tega, ker vse najtežje smeri na svetu so pač previsne. Ne? In jaz sem mnenja, jaz bom ful iskren. Jaz mislim, da kot plezalci nismo neki ful napredovali, kar se tiče vertikalnega plezanja, pač plat in tako naprej. Vsi te 8C-ji, ki so bili splezani, ne vem, 30 let nazaj, jih danes zelo težko ponovimo, pač moderni climberji, zaradi tega, ker se mi zdi, da je vse šlo v te previse. Sej pač noro, kam smo prišli kle, a ne? Ampak v realnosti se mi zdi, da bi mogle biti kakšne te plate dejansko upgradane, zato ker so toliko daleč pritišali na mejo limita, da se mi zdi, da skoraj toliko daleč, kot mi zdaj v previsih. In se mi zdi, da te smeri kakšne bi bile čist ok, če bi bile upgradane, zaradi tega, ker pač včasih je bil samo, in to hočem reči, da je vse v perspektivi, a ne. Včasih je bilo, če je previs, bo pa kar naenkrat težko, čeprav pač sploh ni temu tako, samo pač, da druge mišice moraš pač imeti vključene in pač to, kar je bilo včasih powerja v mečih, a ne, pač, da si toliko powerja na palcu na nogi lahko razvil, da si pač pa balansiral na unih stopih, je glih toliko impresiv, kakor pa to, kakor je zdaj, sam pač, a ne, bolj cool so previsi pa tako naprej. Tako da pač meni je fajn po jamah plezati, pa pač, ja, super, ampak pač mene fascinirajo tudi pač plate in vse skupaj mi je fajn, vse mi je fajn. In tudi pač dostikrat sem za kakšen, ne vem, 8C plato ali pa 8B plato bolj vesel, ja, dejansko mi je bil večji užitek in tako splezati isto stvar, kakor pa nek 9A, ki pač mi je isto cajta pobral. Ali pa, ja, včasih celo več, no, za 8C plato ti lahko več cajta pobere, kot pa 9A splezati, no, tako da, ja, se mi zdi, da kle mičkeno včasih bi se mogli, in se tudi kot community ne pogovarjamo zadosti o temu, a ne, več je debate o drugih stvareh, kakor pa o tem, no, tako da, pač, ja. Ker se mi pa zdi, da je to zdaj ta luknja, ne, Flatanger, pravzaprav mogoče eno področje, ki je največ skoncentriranih, najtežjih smeri. Ok, zdaj sta 2 9C tudi, ne, kako je že od Ondre je ta prva, no, da mi pomagaj. Silence, ne, pa je pa zdaj še Schubert zlezel, ne. Še Schubert, isto je Adam na vrtu, ampak pač Jakob je kot prvi splezal, ja, BIG, včasih je bil pač Project Big, in ja, 2 9C-ja plus še en 9C projekt je pač v bistvu splezati podaljšek iz Muva do Vrhjame, tako da pa pač še druge opcije so. Na žalost je toliko je smeri, pač toliko, dejansko po moje je to najtežji, pač, ja, najtežji plezališče na svetu, ampak fora je v tem, da je pač vsakič sem fasciniran, da je pač realno je 40% navrtanga. Problem je to, da se ne pusti že zadnje 10 let več vrtati v jami, zaradi tega, ker so tenzije z pač seveda domačini, kakorkoli. Čisto točnih podatkov ne vem, ampak vem to, da tudi je toliko daleč tenzija, da pač je opcija, da se jamo zapre za plezanje, ampak ja, sem tudi slišal pač, da so te opcije, ampak da je zelo majhna verjetnost, da se bo to sicer zgodilo, ampak je pa problema, ne, ker se ne da na nov vrtati, te svedri so mogoče bojo cool še ne 10 let, pa bo pa problem zaradi varnosti, in če pač ne bojo našli nekega sporazuma to prevrtati, bo pač malo tako, ali bo treba na tret tam plezati, ali pa ja, bo tudi tega konca. Ja, no, upam, da to ostane, ne, že zaradi razvoja plezanja, ne, ker neko tako drugo področje je pa Španija, ne, v Španiji se mi zdi tudi, da je zelo velika koncentracija teh najtežjih smeri po določenih plezališčih, ne. Tudi v končni fazi ti si tam veliko hodil, ne. Ja, definitivno, Španija je pač the place to go, a ne, ke pride do pač high-end smeri, ampak ja, se mi zdi tako, Španija je načeloma, se mi zdi, da relativno najboljši platci so bili odkriti, a ne, sicer je še ful nekega potenciala, ampak ja, meni ta plezarija kljub vsemu se mi zdi, da ke iščeš nekaj res ful težkega, je težko tudi najti dobro kvaliteto, no, in je mogoče
malo tako triki z vidika, ker začneš svojo smer tam delati, glede etike, ker ja, težko boš nekaj našel, ki bo čist naraven, da ne boš nič posikal, karkoli, a ne, in ja, realno vse te ta najtežje smeri v 9B, malo spet je kontroverzna tema, ampak praktično vse te smeri so bile pač malo dodelane. Malo s kladivcem. Malo s kladivcem, tako naprej, da je pač fitnel tistemu, ki je pač delal First Ascent, a ne bi res poimensko, ampak pač to me mogoče v Španiji moti, no, ker pa sem jaz lahko isti, a ne, pač načeloma si bom navrtal nekaj, pa si bom malo poklesal, tako da bo meni res sedel, a ne, in je to, a ne. Zato me pač, saj so ful dobre te smeri, samo včasih je težko ne opaziti, a ne, ker pač plezaš na tem nivoju, opaziš stvari in siko, ko jo vidiš, ne. In tudi vidiš, da je bilo nekaj narejeno za točno določeno, ne vem, debelino prsta ali karkoli in si malo ono, saj zabaven, samo hkrati pač si jaz tudi kaj nekaj pol pač naredim na svoje, a ne. Ampak je pa hitro, a veš, koliko smo odprti, en bo rekel, ne, to je naravno, to je tako bilo, oziroma sem malo poklesal pa reinforcement naredil, in pa na drugi strani, kdo lahko to počne in kdo ne, a ne. Zakaj pa si ne nekdo drug, ki pač pleza na nivoju 7A, pa čisto malo poklesal pa nekaj, in je, mislim, da v Španiji edina stvar, ki mi pač ni všeč, je ta zgled, ki se ga puša, ne vem, če je glih najboljši za, ja, za prihodnost, no, ker zdaj, kdo bo dobil certifikat, da en lahko malo kleše, drug pa ne. Ja, sej. Ker Tako da, ja. tako, kot nek rekreativec, laik bi rekel, da je neko soglasje bilo že sprejeto dolgo nazaj pravzaprav, ne. Ker če vemo, da tam konec 80-ih ali pa začetek 90-ih se je še kaj delalo, ne. Celo tekme so delali, so naklesali celo smer pa tako, ne. Potem se je pa skozi to problematiko pa debatami pač načeloma je skala tista, ki določa, ne. Tako. In koliko pa je recimo med vami res top climberjev še to prisotno, recimo, ne, majčkeno si nakazal, da eni mogoče si kao lahko to dovolijo, eni ne. A se kdaj pogovarjate o tem? Ja, se pogovarjamo, samo nekateri pač kljub vsemu, mislim, se mi zdi, da vsi climberji večinoma pač, ne vem, če smeš še New Generation šteti, ampak ja, se mi zdi, se vsi strinjamo, da je to čisto narobe, pa da pač neki reinforcement je okej, se pravi, da je v pokico noter toliko, da jo dejansko ne moreš prijeti, zabašeš siko, zato da grif ostane tam. Če pač vidiš, da je dejansko pač, ke si smer na vrtu, pa si pač prvič se potegnil gor, da grif drži, če si ga kaj odlomil, pač jebi ga ni več, a ne. Ja. Zdaj, če pa pač stvar drži, pa pač jaz ne vidim, kje je problem, če ti zabašeš siko zad noter, da to tam bo ostalo, ne. Ker če je pač smer dejansko ful huda, pa je pač grif gre ven, pa je gotovo, je škoda, a ne. Ja. Se mi zdi, da je okej, pa tudi res je težko dobiti toliko daleč kvalitetno skalo, da ni treba pač nič posikati, ker pač na žalost je to samo dejansko Flatanger trenutno, kar sem jaz doživel, a ne. In ja, no. Ja, verjetno je tudi to, kolikor je konkretnih primerov, toliko je pol tudi nekih rešitev, kakršnihkoli, je pa verjetno ta neka stopnja etike, ne. Pa nenazadnje pa sej tudi smer ne more vsak narediti, ne, sploh pa teža, ne. Tako je. Če ne štekaš, ne, da bi šel zdaj jaz recimo teoretično vrtati, ne, če je moj nivo 7B, pa bi šel delati smer, ne vem, 9A ali več, bi bilo to malo vprašljivo, ne. Ja, Zate pa ne, na drugi strani. Ja. Pa navzdol pa greš lahko, ne. Sam je, a ne, glih čist vse je relativno in se mi zdi, da je čist isti problem, a ne. Ker pač, ja, ali modificirati 7A ali 9A je isti problem. Saj to verjetno je tudi debata, bi lahko bila, koliko ti sploh še veš, kaj je zdaj 7A pa 7B. Ja, to je res, ja. To je res, ja. Koliko pa ajde, ke se že glih pri tem, če ti prideš v luknjo ali pa nekam v neko, recimo, neko plezališče, pa imaš namen, ne vem, mogoče 8C ali pa C plus, ali pa celo še težje plezati, kakšna je tvoja ogrevalna smer?
To si mogoče tako rekreativci čisto ne predstavljamo. Čim se zdaj Domen Škofic ogreva, ne? Če je sposoben zlesti tam ne vem koliko 9 tajev ali celo več. Vedno bolj se rad v izziv grem, se pravi, da grem tudi dejansko, ne vem kako. Ja, mogoče 6B res ne grem, razen če pač ne naštimam topro ob svoji punci. V katerem pač lahko tudi čisto uživam, presežem, da vedno bolj uživam, ni važno, kaj je zdaj na težavnost smeri. Če je fajn linija zgleda, če vidim, da je cool skala, pač ful uživam. Tudi če je ful lahko, ampak ja, verjetno tam neki 7A bo pač nek ogrevanje za mene. Je pa pol ful pomemben mi pač vedno s sabo hangboard prinesem in pač ta feeling, da pač imaš prste v bistvu res ogrete, je konec koncev najbolj pomembna stvar. Pa dostikrat je tako, ne, da če si na projektih, če ni dan sajtanja kakorkoli, ne, hočeš čim bolj kožo prišparati in sajtati je neki, pač se pravi po 7A je ne vem, nek 8B ali pa ne vem 8A, malo tako kao, je tako malo triki in ga ne počnem tega in tudi večina top climberjev tega ne počne zaradi tega, ker te že načnejo. ja, majčken lahko je kakšen grif, a veš, 8B je še vsem kakšen grif, ki te bo malo nek ugriznil, a ne. Tako like vsi grifi. No, in v glavnem pač tega nočeš, a ne, ker greš v projekt in pač hočeš biti v bistvu načeloma najboljši ogrevanje, ki ga pač pri Red Pointanju počnemo, je, da gremo pač v bistvu malo čez gibe, itak si hočeš malo grife še kakšne spucati, a ne, malo mišično memorizacijo zbuditi in tako naprej in pol narediš traja, ne. Tam sem nekje zasledil, pa bi me už dopolnil, da je Ondra si očitno v neki bližnji vasi pa telovadnico zgradil. Mislim, da si dostikrat tam ogreval. Ja, v bistvu ne v Kakšna je bližnji zgodba? vasi, ampak ko je v bistvu pod jamo je, se pravi, ta camping plac oziroma farma in v temu skednju je pač v bistvu mu dal lastnik plac, da je pač naredil ta pač training board, kakorkoli, sprejwall, da se pač je lahko proper ogrel, zato ker je pač dejansko je problem, a ne, gor se specifično za neki res hard ogret, zaradi tega, ker je glih ta problematika, ki sem zdaj pač povedal, a ne. Nočeš si zjebati kože, hkrati pa pač hočeš biti res proper fizično ogret, ker je včasih tudi sam s hangboardom težko, a ne. Ker hočeš pač core ogreti in vse skupaj in v 7A ne boš, v 8B si boš pa že majčkeno načel kaj kožo tako, ker dosti stvari recimo moraš tudi zadžemati v jami in pač, a ne, ker ti koža tudi, če ti na šalci začne trpeti, a ne, pomeni, da boš v 50-metrski smeri na primer ne boš toliko lagano počival in pač pomeni, da boš bolj zmatran na detajlu, ne. In včasih pride to, da je ful hecno, ampak dejansko moraš imeti kožo zadržati šalce, a ne. Če nimaš, ni toliko zabaven in pač ja. A se ti tudi tam ogreval? Tudi, ampak priznam, da se pravi, odkar pač res sem šel nazaj dejansko plezat v skalo, mi pač plastika ne potegne toliko in pač ja, ker neko pripravljenost doma nabiram, mi je okej, ker to jemljem kot orodje, ampak ke pridem pa v skalo, pa zdaj vedno bolj pač sem v skali, mogoče da sem se šel dvakrat v celem mesecu sem se šel ogret v ta hlev, ne, ker vse ostalo sem probal res maksimalno izkoristiti plezanje zunaj in pač ja, mi ni več, bom rekel, toliko pomembno se znanstveno pravilno ogrevati in vse skupaj, pač meni je važno, da pač čutim, da telo funkcionira, da je vse pač ful dam pozornosti na ogrevanje, samo ni mi pa toliko pomembno, da je zdaj res treba vse pač na 100%. Nisi kle tak, ja. čist perfekcionist v nulo, Ne. tisti, ki že včasih malo omeji na Ja, na obsesijo in neko zategnenost, ne. tako, ja. Ne, vedno bolj sem pač tudi v zadnjem obdobju res dajem pač, se pravi, če me neka linija fascinira, v bistvu pripravljenost preko tega dobim, preko te motivacije do te smeri in konec koncev sem lahko v zelo pač relativno zelo slabi formi,
preden grem na trip, ampak pač, ker vem, kva me čaka in ker pridem tam in se spoznam s smerjo, me to toliko motivira, da je res ful hecen, lahko ful hitro pač dobro pripravljenost dobim sam prek tega, ker pač sem motiviran, zaradi tega, ker pač imam ta pravo perspektivo, ta pravi pristop. In recimo, ko sem še tekmoval, si nikoli nisem dovolil, da bi se slabo počutil. Vsak dan sem se mogel strong počutiti pa vse. Zdaj imam pa obdobja, ker si dovolim, da pač sem izven forme, da se pač dejansko počutim švoh. In pa je pač, ampak spet relativno švoh, no. Bom rekel spočit, da si dovolim si spočit, no. Ker si včasih nisem. Ja, to, če ne drugega, eni že vemo, da to pač pol tudi, če ne drugega leta naredijo. Ti še to še čist ne veš, ne. Boš še pride. Kaj pa to včasih je kdo rekel, od plezalcev, ki je pač plezal na neki višji ravni, ne, da če gre na nek tak trip, recimo, pa da ima nek tak projekt in če tam, sploh če si še v procesu študija smeri, ne, ko še študiraš gibe in jih pač probavaš si ustvarjaš svojo beto, da je bilo če je ta proces dolg trajal, ne, več tednov recimo, da je bilo treba vmes tudi malo na kampus iti, pa malo potrenirati za tisti nek pure power, ki ga je sicer tam, če preveč človek visi, malo začel izgubljati. A to tudi si ti, da je opazil pri sebi, ali imaš kakšen postopek, proceduro glede tega? Ko pride do plezanja, sploh tulele, ne vem, kakšen flatenger, pa vse te jame načeloma, kva sem pogruntal, da je edina stvar, ki je zelo pomembna, je, da sam zamenjaš smer, se pravi, ponavadi je, kva sem zdaj delal, je v bistvu, da sem pač takrat, realno zdaj mi ni bilo treba, zato ker sem vsak dan pač dejansko se počutil bolj strong, kar je bilo pač idealno in pač težko pričakovan, ampak drugače pa načeloma to naredim, da grem v drugo težko smer, na primer, skozi sem imel v planu, da bom pač na BIG ali pa v Silence se malo pač napenjati, kakorkoli, v bistvu z vidika boulderinga, zato da pač ohranim power. In načeloma to mi je začelo čisto delovati. Včasih, dejansko bilo treba iti malo na campus board ali pa pač nazaj na spray wall in tako naprej. Ampak zaenkrat mi to ful dobro deluje, tako da ne čutim potrebe in vedno bolj gledam tako, da pač sem že prišel na naravo, pa gledam iz vidika pač, da sem žival, na primer, saj pač žival tudi ne more pač, ne vem, si zdaj nekaj umetnega tam zgraditi pa tako naprej in pač, ko sem tam, ko sem prišel na ta trip, sem prišel zaradi tega nekega plezališča tam. In kam zdaj se vozil 1 uro, 2 ure stran v nek gym, zdaj malo pošutati, zato ker samo una smer. Če pač na tem tripu navratal te smeri zlez, bom pač nekaj druga se lotil. In vedno bolj se mi zdi, da pač je tudi tako, sem vesel, kako grejo stvari, da sem realističen do sebe in vidim, okej, tole bo v tem cajtu šlo, ali pa pač ne bo šlo in pač, saj dobro imeti visoke cilje pa ambicije in tako naprej, ampak pač mogoče pa čisto okej, če se nekaj druga lotiš, pa bo to pač kasneje, cajt za to. Tako da. Ja, to se sliši tako zelo zrelo, ne. Ker dostikrat, že rekreativci smo lahko kar nastresirani, ne. Če se kdaj kje zaprojektiramo, pa kaj čisto ne gre. Ne, vsi pa vemo, kako si v bistvu v glavi človek naredi lahko take pritiske, ki jih sicer zares sploh ni v okolici, ne. Je zelo veliko lahko v naši glavi. A si dostikrat, ali pa a si imel, pa če pustiva zdaj neka tista zgodna tvoja plezalna obdobja, mogoče zdaj, ko si začenjal težje smeri sploh v skali plezati, a si se mogel kdaj tudi, bom rekel, čisto psihično pripravljati? Kako, ker če pomislim tam zdaj spet kot zunanji opazovalec, ti tam plezaš smer, ne vem koliko, 50 metrov strehe, je to, ne vem koliko, 100 gibov recimo, ne vem kolikokrat noge prestaviš, samo enkrat ti malo neki zank, pa si že v luftu, ne. In še vsi ostali aspekti, ki pač vplivajo, po domače povem, kakor rečemo, na psiho, ne. Skratka, a si se kdaj ukvarjal
Ali pa si se moral malo sam sabo tudi na tem področju ukvarjati? 100%. Vedno bolj tudi pač vidim, da je vse skupaj čistej mind game. Zaradi tega, ker pač v bistvu z vizualizacijo lahko toliko narediš, da v bistvu se tvoje telo adaptira na to, ker pač ker začneš sanjati o teh gibih, pa si dejansko predstavljati, da si sposoben to splezati, oziroma zakaj mi je sploh to toliko zabaven? Jaz, na primer, da grem še nazaj, ker sem zaključil s tekmami, sem si 4 mesece dal pač frej od vsega skupaj. Pač nisem 4 mesece plezal zaradi tega, ker pač dejansko sem hotel stestirati, a sploh mi je plezanje všeč, a je to sam nek imidž, zato ker sem bil ful uspešen skozi mlada leta in tako naprej, in to zdaj počnem, zato ker sem si neko rutino ustvaril. In pač, ja, zdaj vidim, da v bistvu za neko smer je vizualizacija res toliko pomembna, ker pač če te dejansko ti ne sanjaš o neki stvari, tudi težko biti pripravljen. Ti lahko surovo ful treniraš, pa si ful fit, ampak če nimaš teh, ker zaključiš dan v plezališču, ker si probal to smer, pa da te nahaj, pa da ti kar avtomatsko ne gre mind v to. Danes sicer se je to zdelo težko, ampak po moje se to da na tak način, pa jutri se ušmeham bolj na tem gibu počutil, to lahko tudi zoptimiziraš, in to meni rata toliko noro zabaven, zaradi tega, ker pač je čisto drugače, kakor je bilo včasih, pač ful trenirati, sam biti bolj pripravljen kot ostali, jaz bom toliko treniral, da pač ostali ne morejo toliko trenirati, je bil ta mindset. Zdaj pa pač mindset na način, pač čisti z vidika pač sanjanja v neki zadevi, in pol pač to prenesti v realnost, in to mi je pač v bistvu dal videti, zaradi tega sem se sploh zaljubil v plezanje, zakaj mi je sploh fajn, zaradi tega, ker v bistvu ta vizualizacija je vse. Tvoje telo se bo adaptiralo, da sploh konec koncev realno ni treba sploh toliko trenirati, ker če neko stvar si dosti dober, znaš predstavljati, tvoje telo se tekom noči se ti pač tkiv pripravlja na to, da boš pač to izvedel, a ne. Sicer itak, da moraš pa naslednji dan priti pa to probati, ker če je preveč samo sanjanje, pač se ti telo ne bo mogel to v realnost spraviti, a ne, tako da pač moraš tiste dni še vseeno zrealizirati del teh sanj, in seveda še vedno pride do ful frustracij, a ne, ker pač, na primer, o nečem sanjaš, prideš v plezališče, pa se to ne zgodi, niti, ne vem, se ne zgodi niti par procentov tega, ker si sanjal in si shit, kaj je zdaj to, a ne. Ampak vedno bolj vidim, da če te sanje pridejo same od sebe, je nekaj ful realnega bilo na tem. Je bilo pač očitno je pač bila nek naključje nekih situacij, ki pač je pripeljalo do tega, da pač nisi mogel uspeti tega realizirati, ampak tisto je bilo realno. In pač moraš samo se še enkrat prikazati z mogoče boljšim planom, da se naučil, kaj ti dan frustracije prinesel, zakaj se je dejansko ti zgodil, in prideš nazaj in pač probaš ne tistih napak ponoviti, a ne. In ja, pol je pač v bistvu, ja, dejansko je pač psihološka priprava oziroma mentalna priprava je praktično vse. Si toliko discipliniran, da ko imaš tek, ne, to, kar si rekel, ko delaš neke napake ali pa ko mogoče greš v neko smer, ustvarjaš neke svoje prakse, ki se mogoče pol ne izkazujejo, da so čisto najboljše, pa bodisi je to nek fizičen trening ali plezanje samo ali pa ta psihološki del, pa si pol toliko discipliniran, da to tako ozavestiš, da si pol doma narediš neko analizo ali ne vem kaj, da si malo razmišljujem, ali pa si celo kaj zapišeš, pa probaš potem nekaj spreminjati na tem področju. Ali je to tako bolj malo sporadično? Danes je tako, potem izgleda se drug dan bo boljše, pa pol se malo si v tej reki, pa vidiš, kako pluje. Mislim, kako gre, ne? Ja, jaz ne vem, če je glih disciplina, dejansko si dovolim biti obseden. Pač, ko vidim, da me pač je nekaj zadrajalo, neka smer, itak začnem razmišljati o smeri in pač si dovolim, da pač razmišljamo, ne, zaradi tega, ker vem, da bo z tega ful nekih idej prišlo, in v novi dobi tudi, recimo to, da se lahko posnamemo, včasih se je bilo treba zapisati kaj, jaz si zapisal nikoli nisem sicer, a ne, ampak pač ja, če se lahko posnameš, je to daleč najbolj, zaradi tega, ker prek posnetka to, kad vidiš, misliš, da si res naredil ful dober poskus, pa ali pa da si res dobro napel,
pa vidiš na posnetku, pa si rečeš, čak, kaj si to. In pač pa vidiš, da ja, čakaj, kle imam pa sigurno še potencial in pa naslednji dan prideš in dejansko že samo z tega, ker se videl na posnetku, ta samokritika, pač, več sem sposoben kot to in pač pa narediš gib, veš, sam z te realizacije, ker sam sebe vidiš, pa čak, malo, res takole izgledam, in to se mi je neštetokrat zgodilo, da mi je pač pomagalo do tega, da sem pač hitreje napredoval, no. In ta disciplina, o kateri si vprašal, je pač res sam preko te obsesije, ker pač načeloma, ker razmišljaš v smeri, fak, moram majčkeno bolj boke odpreti v tem gibu, manjka mi range giba pač v rami, kakorkoli, bom majčkeno več za rame naredil, ali pa čutiš, na primer, da je neki sklop mišic malo prešloh za določen gib in malo tega narediš in je dostikrat tako, res da izgleda tudi, da se jaz kar nekaj pač tam stretchingiram, čisto neki random vaje, ne, neka, pač dejansko po moje, če kamero naštima, bo rekel, ta človek je pa obseden, ampak jaz si dovolim to, da pač malo tam neki si vizualiziram in to pač spravljam v pač neke vrste stretching, ogrevanje, vaje, kaj jaz vem. In ja, tako je, ja. In je vsakič drugače, ni neka, zato ne bi rekel, da je disciplina, zato ker pa tudi, ker nimam recimo nekega projekta na mislih, tako kot ga zdajle, recimo čez poletje si bom dal malo frej, ne, si tudi dovolim, da pač mogoče sem malo bolj len, ne. Mi ni treba toliko, da konec koncev vse je v redu, če se telo malo za kakšne druge stvari, kakšne druge gibe tudi navata, ne, kakorkoli. In pač, ko bo prišel trenutek, ko bom spet nad nečim fasciniran, bom si pač, in tudi je dejansko ful, vidim, da je ful bolj, zaradi tega, ker sem toliko navdušen nad tisto stvarjo, se telo tudi hitreje pol nazaj adaptira. Možno, da zamujam, ampak mi je tudi to ful vesele, no, konec koncev. Koliko imaš pa sploh sicer poleg samega, recimo, ko si doma ali pa, ne vem, si šel probat tole smer ali pa kjerokoli prej, pa si približno vedel, koliko zdaj zahteva od tebe, čisto fizičnega, ne, tudi mentalnega, pa pol, če pustiva zdajle, boš lahko malo kasneje povedal, kako sam fizičen trening pol prilagodiš, recimo, konkretno za tako smer. Koliko pa imaš zraven tega plezalnega dela še, ne, malo si zdaj že omenil, da na Restiča delaš čudne vaje. Koliko je pol še nekih zelo specifičnih vaj, ki jih imaš pa ti vkorporirane v tvoj, bom rekel, neke cikle treningov ali pa nasploh v tvoj plezalski življenje, če tako rečem, ki pa niso zgolj plezanje, ne, ne vem, ker danes čas tako vidimo, da recimo sploh še tekmovalci, ki še tekmujejo, ne, v svetovnem pokalu, pa tako zraven delajo, ne vem, kakšne vaje, kot nekdo, ki sploh ne šteka, kva vidi tam, ne. Sam vidi, da se pri nekih kao znalcih, ekspertih pač nekaj delajo. Če me razumeš, kaj te sprašujem. Ja, v bistvu jaz sem dosti s tem Matejem Bombačem v rehabu delal, ki je pač po mojem mnenju, jaz sem veliko fizioterapevtov zamenjal, pač on je kineziolog in fizioterapevt v enem, in pač v bistvu z njim sem naredil ful nekih vrhunskih treningov, kjer pač načeloma po nekih res dobrih 3-letnih pripravah, recimo, sem se bolj počutil kakor kdajkoli v življenju, tako pač pa ne samo fizično, ampak tudi pač tako, pač počutil sem se mlajšega, zaradi tega, ker jaz sem recimo pri 18 letih imel že kar dosti probleme s krivim hrbtom, pač plezalski hrbet, kakorkoli, in pač sem bil, pri 20 saj sem dobro plezal, samo sem se počutil tako zmatranega, ne. In pač preko tega sklopa pač v bistvu treninga z njim, pač se počutil mlajšega, ker sem se kdajkoli počutil. In realno so tudi z njim govorila, da pač, ko bom videl neko omejitev spet, zato ker zdaj počnem, če bi tekmoval, bi definitivno mogel verjetno to konstantno početi, ampak zaradi tega, ker si izbiram projekte sam, zaradi katerih pač ratam motiviran, pa vidim, kjer je omejitev, in pač realno, če bom pač v prihodnosti, zdaj tega ne počnem, realno pač tudi zaradi tega, ker toliko potujem, nimam časa, jaz grem zdajle, ne vem, na fizioterapijo ali pa pač na tako masažo, ne vem, da grem 3-4 na let.
ker vse ostalo vem, da je ful pomemben, da sam v bistvu ohranjaš svoje telo, ker pač neka masažca ti tam neki ful ne bo pomagala, če pač ti ne spremeniš pač svojega načina gibanja. Ali pa da z nekim z vajam sam pač ne sprostiš dela telesa. Ampak ja, zaenkrat pač najprej moram v bistvu priti do svojega limita, ker se mi zdi, da sem še ful daleč stran od svojih dejanskih max sposobnosti. Tako da, ko bom prišel blizu tega, bom definitivno šel spet v kontakt z njemu, da pač greva na next level. Ampak ja, trenutno se pravim, pač jaz sem 2023 si dal pač praktično čisti off od plezanja, 4 mesece in sem pač čist postopoma začel nazaj pač čist skozi samo navdušenje do plezanja nazaj trenirati, ker v bistvu zdaj sploh stvari ne izgledajo kot trening, ampak res hočem toliko ohraniti ta svoj passion do plezanja, da vem, da če bom zdaj začel neki ful strukturirano trenirati, bom zelo hitro nazaj v neko obsesijo padel in res najbolj pomemben od vsega mi je ta veselje do plezanja, ki sem ga imel kot otrok in če prek tega pride, a veš, nek ta, še nekaj bi dodal, pač ta žrtvovanje, ki ga moraš narediti načeloma zato, da si pač ful uspešen v neki stvari, ker pač dejstvo je, če hočeš biti v nečem najboljši na svetu, pač moraš narediti neko žrtvovanje, ampak v trenutku, ko ga vidiš kot žrtvovanje, je že prepozno, oziroma to sploh ni več vreden, in pač ti žrtvovanja sploh ne smeš videti. Ampak to ga pač tako naravno ne vidiš, zaradi tega, ker ti to kuna stvar vesele, da jo pač hočeš doseči. Če pride preko tega, okej, pač bom spet verjetno res noro treniral, ampak dokler pa pač mi rase forma in pripravljenost in pač lahko plezam težje in težje smeri samo skozi to, ke pač ohranjam veselje do plezanja, je super. In tako, ke pač načeloma, ja, priznam, saj hudo, pač ne vem, 9C, 9C plus, 10A zlezti v svoji karieri, ampak ne na ceno tega, da izgubim pač ta veselje do plezanja, ker pač meni je pač, folk me vpraša, ja, a saj verjetno ti 7A ali pa 6B ni fajn plezati, ampak mi je, presežem, pač meni je dneve, ke greva s punco, ne vem, pač z Ano plezati, pač pa plezam one 7A-jo, pač lahko bi cel dan plezal, ker mi je toliko fajn in to mi je najbolj pomembno od Pa moraš vsega. imeti res rad plezanje. Ja, pač, Ker zdaj sem se spomnil bivšega plezalca, ki je plezal na malo nižji ravni kot ti, ampak tam je že bilo med 8C pa 9A, ne, pa zdaj že lep čas ne pleza, pa je pol rekel, ma saj, zdaj mi je bedno, zato ker ne bom nikoli več mogel plezati na taki ravni, kot sem takrat, ne. no, Pa je tako, pa sej 6B je tudi kul, ne, Ja, greš točno to. ven, plezaš, sej feelingi so isti, ne. pač dobra stvar plezanja je zato, ker jaz sebe tudi ne tretiram kot športnika. Meni je ratalo tako kariero ustvariti samo zaradi tega, ker pač je to nek tak unikaten šport, ki pač ful gre skozi kreativo in jaz imam pač glih to, ponujati, da ti najdeš milijone 6A-jev, 6B-jev, ki so različni na tem svetu, ko je vsak nek svoj stil. Skala je naredila toliko unikatnih stvari, da pač, nikoli ni konca, tudi pač pojka, seveda, eventualno valjda začneš stagnirati in pač jaz se pa kljub vsemu veselim tega trenutka, ko pač ne bom več mogel plezati tudi 9A-jev, ne več, ampak pač koliko je še na svetu nekih 8C-jev, ki jih pač nisem nikoli probal, In ali pa ne vem, pa 8B-jev in zakaj bi ne morem več tako težko plezati. Samo zdaj imaš opcijo, da greš vse one smeri, ki si jih prej kao, saj itak mi to prelahko, a zato pač, ampak jih imaš zdaj priložnost vse izkusiti in je pač jaz, ne vem, saj to skozi cajt se spreminjamo, pa lahko da pač bom čez 10 let glih kontra, kakor zdaj govorim, ampak načeloma se ful veselim prihodnosti, ke bom pač star, upam, da pač bom zdrav telesno, da ne bo nekih tako genetskih pizdarij, ke se ti vkaz zgodijo, ampak ja, v osnovi se mi zdi, če ostaneš aktiven pa tako naprej, je, ja, se da, uživati pač ful dolg cajta. Sej, koliko vidimo, starejših plezalk, plezalcev ali pa kakšne pare, kakšni so res že v letih, tam tudi med 70 pa 80, ko vidiš, kdaj koga, ko pride v plezališče, pa pač pleza tisto svojo težavnost, pol vidiš tisto
tisto energijo človeško, ne, in rečeš, wow, Ja. to je to, A ne. ni to je meni od vsega, pač res mi ni več toliko inspiracija, ke neki full hard leze, pa ne vem, te mulce zdaj, ke pač delajo neke stvari, ke pač si ne predstavljaš, koliko bi mogel trenirati za to, da boš sam tudi nekaj takega naredil, a ne. Valjda bo plezanje bo šel naprej, a ne. Pač plezale se bojo toliko, se mi zdi, da konec koncev spet prihaja do tega, a ne, da pač konec koncev zdaj na tekmah vsi ti novi gibi, pač parkour pa tako naprej, je spet neka nova smer plezanja, ke pač se level dviguje, tako kakor sem prej rekel, ke smo šli s slabov v previse, a ne, se zdaj tudi v parkourju vidi, koliko daleč lahko gremo, ampak v osnovi tako level pa ni spet toliko zrasel in tudi ne bo, a ne, samo nove stvari se dogajajo. In pač hočem reči to, da od vsega tega me najbolj inspirira ta veselje, ke ga nekdo pač pokaže, to pač dejansko, ke se mu vidi, da mu oči zažarijo, ke gre pač plezat in mi to pač, ke vidim enega čisto pofajta v enem 7 in sem pač noro vesel, na primer, ke punco vidim, ke gre čez sebe, mi je glih toliko inspirativno, kakor pač vidim enega pač v 9B-ju, 9C-ju, a ne. The best, Ja, to mi je od vsega me najbolj motivira, no. Mislim, to je ful lepo, ne. Čeprav verjetno boš pa tudi priznal, no, ali pa, da smo pa ljudje tudi v glavi naštimani tako, da hočemo presegati sebe, pa iskati neke meje svojih sposobnosti in ki jih nekje najdemo, jih hočemo presegati in tako naprej, ne, pol se to gre pač, kakor gre. In četudi je tista nekje tiha ali glasna želja, rad bi eno oceno zategnil, ne, ampak vedno je fajn pa tudi ta proces in se mi zdi, zdaj, če malo po sebi, ne, pa me boš ti skozi svoje oči dopolnil ali pa kakorkoli že, je ta proces, ke ti si nekaj zaželiš, pa čutiš, da si tam in pol začneš delati v to smer in zdaj v končni fazi je to športno-plezalna smer ali pa v bistvu katerakoli stvar v življenju, ne. Sam proces je tudi pomemben, ne. Definitivno, a ne. Saj tako, ke sem rekel, vedno, meni se zdi, da je tako overall tudi vedno bolj vidim, da je balans vsega, ti ne moreš zanikati nekih stvari pa pač reči, da okej, zdaj pa tam en, ne vem, zleze 9C plus, da pač te to ne motivira, da bi pač ti tudi to, a ne. Ampak zakaj to hočeš, zakaj te to v osnovi, zato ker hočeš videti, a si ti tudi sposoben. In s tem ne vidim, da je karkoli narobe konec koncev. Se mi zdi, da je to v bistvu ful pomemben, da je ta del, zaradi tega, ker skupaj kot community rastemo, a ne, pač level plezanja gre nagor in vse so informacije v bistvu, a ne. In pač če lahko pač vsi kot community začnemo bolj plezati, zato ker si pač drug druga potiskamo naprej, jaz vidim, da je to čisto v redu, a ne. Problem je samo takrat, ke pač to rata, pa je preveč, jaz pa, a ne, jaz bom pa zdaj še več, a ne. Saj si lahko najdeš nekaj drugega, ker imam feeling, da če ne narediš to skozi nekaj, kar si res tako v kosteh začutil, ti tudi ne bo ratalo. Ker te bo te ustavilo, zato ker v osnovi je pač, ljudje smo konec koncev kakor vozila kreative, in če ti ne izraziš svojega, kako bom rekel, svoje unikatnosti, te bo itak ustavilo. Zato ker eni so sicer dobri v posnemanju, pa pač res v bistvu na ta način ful dobri postanejo, ampak večina se mi zdi pa, da smo tukaj z namenom, da pač v bistvu izrazimo svojo unikatnost in se mi zdi, da pač dejansko je lahko to samo začetna motivacija, ke nekdo neki level zleze in ti konec koncev preko tega ti to kakor kickstartaš, zato da svojo unikatnost pokažeš. Ja. To se mi zdi ful dobra misel, ta unikatnost, se mi pa zdi tudi, da človek, ko začenja odkrivati svoj lasten potencial, zdaj za karkoli že je potem, ne vem, a je evolucijsko tako naštimano vse skupaj, da stremimo k temu, da ga začenjaš uresničevati. Ja. In če ga ne, se potem začnejo ponavadi v glavi ali pa v psihi, rečemo, neke zadeve dogajati, ne, ki se lahko pol manifestirajo tudi, da te začne kaj boleti, recimo, konkretno pri plezalcih pa tako, ne. Skratka, to se mi zdi tudi ena taka stvar.
Ja, definitivno. Pri meni, na primer, jaz res pač nenormalno srečen, kar se tiče poškodb po svoji karieri, ampak pač ja, edino resno poškodbo iz pah rame se zgolj, ker sem pač na koncu svoje tekmovalne kariere, ker pač mi je že 4 leta govoril, ne, in neham pač siliti v to, ker pač sem v bistvu si dokazal tisto, kar sem si rabil dokazati, in daj pač delati to, zaradi česa si sploh začel, a ne? Ja. In meni jaz to, da bom zmagal skupen seštevek s tonga pokala, pač mi niti na misel ni prišlo, ko sem začel plezati. Meni je bilo, šlo je tako step by step, a ne, kva je mogoče, ampak to me je res nenormalno presenetilo, da imam lahko pač, ne vem, tako sezono, kakorkoli, a ne. Meni je to pač v osnovi ratalo čisto samo zaradi tega, ker pač, če ne bi bil Jakob in Adam, če ne bi bila oba take face, veš, da bi skupaj, ne vem, joke pokali v coni, bi bilo stresno, pač bedno bi bilo, pa nikoli mi ne bi bilo vredno toliko trenirati. Toliko pa, ker sem videl, da sta dejansko pač moja dva kolega, sem pa rekel, to je pa pač vredno, veš, trenirati, pa biti v finalu z njima, ker pač, ja, je dober vzdušje, a veš, good times, a ne, in pač pol tista, ne vem, medalja, zmaga je samo pika na i, a ne, in pač ko enkrat pač dva taka lahko nabiješ na tekmi, si samo rečeš pač, okej, hudo, a ne. Ampak pol pa ena stvar je to, da si pač, da zmagaš na tekmo ali pa eno sezono ali pa biti konstantno pač tam, a ne, braniti pač naslov ali karkoli. Pa po mojem, pač vse perspektiva, ampak meni pa ni toliko bilo zabavno to, zdaj tam skozi braniti svoj teritorij, nisem tak človek. Meni je bilo to, da sem si dokazal, da sem sposoben biti boljši za neki trenutek, a ne, ker prej ali slej pride trenutek, ko bojo prišli boljši, a ne. To je dejstvo, a ne, in pač, ne vem, meni je tudi dosti res pač plezanje mi je zaradi tega v osnovi bil zanimiv, ker je skozi nekaj novega. Stena je bila skozi druga, smeri so bile skozi druge in pač jaz nobene smeri realno ne ponovim, ker enkrat splezam, hočem imeti nekaj novega. Ker ponoviti smer, pa recimo ponoviti ful težko smer še enkrat je ful težko. Pač jaz recimo, ne vem, kakšne 2 taje, ki sem jih zlezel, pač zdaj, da bi jih mogel še enkrat zlesti, bi mi bil suffer, res, zaradi tega, ker pač zakva bi to. Pač tule sem si dokazal, da sem to sposoben, cajt v življenju je omejen in a veš, koliko je še enih drugih stvari, ki se jih kaj naučim, zakaj bi zdaj to še enkrat tišel? Sej ta na tekmah je tudi skozi nekako malo drugače, ampak ne vem, nekako sem se pol tudi nasitil tega skozi neki isti venue, a veš, greš na Kitajsko, greš na Ameriko, ampak pač ta scena, schedule, venue je skozi isti in Okay, pa to so neki zunanji dejavniki, ne, pa vse te tudi, ne, že prej si omenil, ko na Norveško hodiš, koliko je pravzaprav tudi same ta potovanja so naporna, pa hoteli pa tako naprej, ne. To ni tako easy, kakor se mogoče sliši, ali pa kdo vidi v kakšnih filmih ali pa kje, ne. Ampak koliko ti je bilo pa tudi ta pressure na samih tekmovanjih, ker vseeno tekmovanja so specifična v tem smislu, ne. Če greš ti v skali plezat, si ti izbiraš, kdaj, kako, s kom, okej, čisto vedno ni tako, ampak v večini primerov, ne. Na tekmah je pa tukaj in zdaj moraš biti svoja najboljša možna različica sebe in zdajle moraš pokazati top of the top, ne. Ker sicer boš ne vem kjer, ne, in itd. no, in točno zaradi tega, kar si zdaj opisal, takoj, ko sem stvari videl na tak način, je bilo konec. Konec zabave, konec dobrih rezultatov, pač sej relativno, še vseeno pač biti v finalu, biti med top 10 na svetu, ni slabo, ampak če zmaguješ, pa si pol se valaš tam okoli teh mest, ni toliko zabavno, ne. Ampak pač v štartu mogoče nisem razumel, zakaj je to tako, ampak pol pa enkrat vidiš, da je to zaradi tega, ker pač rezultati so bili vedno samo pika na i. Tega, da pač imaš, a veš, dober community, da imaš res kolege okoli sebe, da pač, a veš, da je vzdušje, da je že, ko se usedeš v reprezentančen kombi, pa ne vem, pač celoten trip veš, da bo the best, zaradi tega, ker boš z dobrimi ljudmi, pa pač sploh, ko na tekmi ne vidiš nekoga kot
sotekmovalca oziroma konkurenta, ampak pač kot kolega, od katerega se boš lahko nekaj naučil. A veš, pa rezultat se kar zgodi, no, samo od sebe in pač tudi uredanje ne me narobe razumeti, treba je orang trenirati, ampak ni težko trenirati, zato ker veš, da moraš to ceno plačati, če se hočeš fajn imeti, a ne, tam s temi tvojimi kolegi, a ne. Ampak v trenutku, ko pa vidiš, da pridejo vse na konec samo do tistega rezultata, ki ga hočeš imeti, oziroma ohranjati tisto neko pozicijo, tisti nek imidž, ki ga imaš, pa kar naenkrat stvari postanejo težke, pa niso vredne sploh tega cajta, no. Zdaj, se bo mogoče slišali malo provokativno, ne? Ampak ne, bo kdo rekel, ja, ti kar nabijaj, ne. To tudi jaz sem čas slišal, ker sem imel, ne vem, nek pač svoj rekreativni projektič, ne, pa sem ga splezal, pa sem pol tako, sej ocena, okej, ne. Ampak proces je tisto pomemben, ne, pa mi je pol rekel, bullshit, nabijaš, ne, zares si hotel samo to oceno zlesti, ne. Ampak tako sam pri sebi, pa jaz sem pa vedel, mislim, seveda, saj tista ocena je res ni bila nepomembna, ne, ampak cela zgodba, vse to, kako ti sanjaš, kako treniraš, ne, kako ti ni safer tam, ne vem, ne pojezditi 2 kile, ne vem, piškotov tam, ne, pa bi jih mogoče ali pa ne bom šel na pier s frendi, oziroma nam spil 5, ne, malo pretiravam in tako. Pač skratka, ta neka odpovedovanja in malo usmeriti nekaj v nek cilj, zato da boš nekaj doživel, ne, pa preživel nek proces, ker se mi zdi, da ljudje smo pa tudi narejeni, da iz tistega, ki res dobimo dobre feelinge, iz tega se filamo tudi za naprej, ne. In potem nam je tam neko to odpovedovanje, ne, malo discipline ali kakorkoli, v bistvu noben safer ni, ne. Samo, ko si rekel, pot do nečesa, ne. Tako je. Ampak balans mora biti, saj pravim, ni treba zanikati, saj sigurno je fajn imeti nek cilj, a ne, pač pa tudi, a ne, zlesti neko oceno, saj s tem ni nič narobe. Ampak če to začne postajati glavno gonilo, pa te bo ustavilo, a ne. A si slučajno bral knjigo zdajle, ki je v slovenskem prevodu išla Presidarti od Jerryja Moffata? Ne. To si prebere, res fantastična knjiga. Če te plezanje malo zanima, je hudo, ne. On je bil plezalec angleški tam v 80-ih, Poznam, to pa poznam, definitivno. Pač takrat je bil najboljši, ne. Prvi je celo splezal koliko 80 plus in tako, ne, na tekmovanjih. Tudi natekmoval je eno obdobje po celem svetu, je plezal in opisuje, kako takrat so vsi, ne, najprej, ker tekem sploh še ni bilo, so vsi plezali v skali, potem so se pa tekme začele in so kao vsi te najboljši climberji so mogli tudi tekmovati začeti, ne. In pol opisuje v bistvu, kako mu je ta pritisk na teh tekmovanjih bil res pritisk, tako. In pol skozi par ciklov, par let je v neki točki rekel dost in pol je spet v bistvu se sinhroniziral sam s sabo, ne, in začel v skali naprej plezati in koliko je bil pol spet izpolnjen in brez teh notranjih nemirov, ne. Ja, to drugače, že sam s tem, kar si povedal, se lahko ful samega sebe v tem najdem, zaradi tega, ker pač načeloma ful je fajn, recimo, pač začneš plezati, zaradi tega, ker ti sam, ne vem, gibanje všeč in vse ta kreativa, ki jo kaj izražaš svojega telesa na steni in tako naprej. In pol kasneje, ke pa pač, a veš, te ljudje vidijo, ne, kaj pa vem, jaz priznam, da kot mulc sem si nekako pol tudi kljub vsemu malo želel biti slaven in tako naprej, a ne, pa pač vidim, pa a veš, se dokazati, pa tako naprej. Ampak ko sem pa enkrat to dosegel, a ne, pa priznam, da mi ni bilo toliko zabavno. Pač kot mulc, ful tako razmišljaš, ke te tudi dosti ego tiši naprej, pa tako naprej. Ampak realno najbolje uživati takrat, ke pač načeloma te noben ne gleda, ke noben, ne vem, pač nekaj ful ne pričakuje od tebe in tako naprej. Saj te stvari so vedno tako, a ne, ful je fajn se jih tudi naučiti do neke mere, pa tako naprej. Ampak ke pa to vidiš, da je pač načeloma malo tudi odvisen od tega, kakšen človek si, a ne, a imaš rad bolj mir, a imaš rad džumbus, da te vsi snemajo pa gledajo pa tako naprej, a ne.
A veš, to je tudi ena od stvari. Saj se marsikaj ohka s psihološko pripravo, pa z vsemi temi treningi naučiš, ampak a si to res ti, a ne? A veš, danes se marsikaj da, človek se vse ohka adaptira, ampak načeloma, ja, res še vseeno je fajn se poslušati pa videti, kdo res si in najti svojo pot, ja. Ker verjetno je pa tudi pač odvisen, kje na neki življenjski časovnici si, ne? Da, ja, sigurno. Ker nenazadnje imajo pa tudi tekme svoj čar, ne? Definitivno. In verjetno se da tudi iz tekem, pa ne se da mogoče, ampak zagotovo se tudi iz tekem zelo veliko da naučiti, ne? Jaz, da nam to zdaj slučajno narobe izpal, jaz sem neverjetno hvaležen za svojo tekmovalno kariero in še enkrat bi šel tekmovati, če bi šel nazaj outside, zaradi tega, ker pač tekme so me definitivno mogoče celo največ naučile v življenju, a ne. Pač biti v tistem trenutku, ko ti je dan, pač pokazati svoj potencial, tvoj najboljši, ker, a veš, lahko imaš, a ne, ker pač vlak pripelje in gre, a ne, in če ga zamudiš, je problem, a ne, v vseh aspektih življenja, a ne. Tako da definitivno vsem priporočam, pač tudi če te načeloma veseli, a ne, pač to zdaj mogoče mladim generacijam govorim, a ne, če bi poslušali to, da pač tudi če hočeš samo v skal plezati, načeloma ni nič narobe iti malo tekmovati, zaradi tega, ker kaj te bo to naučilo, je to, da pač ne boš zamudil dobrih pogojev zunaj, da ko bo vetrič popihal, da ne boš se, a ne, usral takrat, ampak boš, okej, hudo, to je pa zdaj moj trenutek, pa ga izkoristiš, a ne. Tako da definitivno tekmovanje je zakon, a ne, ampak pač meni se zdi, kaj je pri meni tudi spremenilo dosti, je to, da mi je bilo fajn tekmovati, dokler pač sem stvari videl na način, ja, to, da pač dokažem samo sebi, da sem pač sposoben, a ne, to, v čemer sanjam in pač biti boljši, kakor, a ne, načeloma meni je bila ful motivacija, ker sem na tekem videl, da je neki višini splezal ali pa splezal v ono smer, ampak pa sem pa jaz videl, sam je naredil ful napak. Pa izgleda strong, ampak jaz mislim, da pač tudi, če je bolj strong, jaz vem, da lahko to bolj z manj napak lepš splezam, a ne. Ali pa pač pridem višji, a ne. In ja, no, tako, na ta način. Tako da vsak si pa lahko tudi svojo tekmo najde, ne? Ja, definitivno, ja. Če ne drugega, greš pa ven, pa ima sam sabo. Tako. Če se majčkeno zdaj še vrneva gor v luknjo, tako, en rekreativec, ali pa jaz, ne, se še vedno sprašuje, ko malo spremljaš to sceno, pa razvoj, pa če že majčkeno na daljši časovnici to opazuješ, tako razmišljaš, pa tudi odprto javno se pravzaprav tudi govori o tem, kam lahko športno plezanje sploh še gre, koliko je sploh še možnosti, ne, kakšen je človeški potencial. Ne, in pa se tako včasih, kdo tam že omenja kakšno 10A in tako naprej. Kako pa se vi, climberji na najvišjem rangu, a se kdaj pogovarjate o tem? So kakšne ideje, konkretne že? Je že kaj navrtanega? Že kdo kaj probava? Kakšna je kaj scena v špici piramide? Ja, definitivno, a ne, glih tule v Flatangerju je potencial definitivno za najtežjo smer na svetu, ker se iz Silensa se da potegniti naprej v Move, pa pač ven iz jame naprej v Nordic Marathon, kar bi definitivno bi bilo, da se splezati, ker pač da se splezati Silence, da se splezati Move, da se splezati Nordic Marathon in pač linija se da splezati, tako da ja, je samo vprašanje pač, koliko dejansko nekdo hoče investirati časa za dosti fit postane, da te stvari spleza. In jaz kot pač, kakor sebe vidim, a ne, načeloma, jaz na ranču v bistvu imam postavljeno smer, ki je bila postavljena na začetku, ko se je dvorana odprla. Sem rekel pač ruceterjem, dajte mi postaviti nekaj, ki pač bo, a veš, ja, ki bo ostalo noter za ful cajta, da bom pač jaz to enkrat zlezel, da je pač nek benchmark za trening, da vidim, koliko sem pripravljen, ne. In v glavnem, pač ta zadeva je tako, da pač dolga je 65 gibov, pa realno je tako, če bi razdelil smer, je tako ene 6, 8A plus ali pa 8B boulderjev, brez pauze, ker pač načeloma zdaj smer sem
v najboljšmu, ne vem, koliko sem nazaj, en let ali pa let pa pol nazaj probil, je, da sem jo splezel v 4 delih in to je pač konec koncev 4-9 AI, en za druga, ne. Problem je to, da to pač dejansko enačba za to smer, če hočeš to smer splezati, bi nanesel na, ne vem, 9C plus 10A, ampak problem je to, da to v skali nikoli ne boš našel smeri brez pavze, ker pač stena bo vedno malo razčlenjena, nek bo sigurno šalica se skrivala, in tule je bilo namenoma tako postavljeno, da načeloma zunaj se bo zgolj, da bo posamičen gib sigurno ful težji, a ne. Ampak boš imel pač prej ali slej neko pavzico, nek kolenček boš vkrat zataknil, nekaj kakorkoli, pač lahko boš zadihal, a ne. Not se pa da postaviti smer, ke pač ti konstantno ne dopušča dihati, a ne. In kljub vsemu na prvem poskusu boš mogoče lahko naredil skoraj, pač najboljših 10 na svetu bo sposobnih prvi poskus narediti praktično vse gibe, ampak 65 spraviti v kos je pa nenormalno hard, a ne. Ampak se da, če jo lahko narediš, jaz sem vedno verjel v to, če sem lahko gibe naredil, pa lahko splezam. In pač, ja, dejstvo je to, a ne, da pač zdaj spet, če si tak človek, da si znaš imeti ta znanstven pristop in vse skupaj res si vse dodelati, ampak ja, jaz mislim, da če hočeš iti na next level, ali moraš se roditi poseben, a ne, pač da imaš že neko posebno perspektivo na vse skupaj, ali pa moraš imeti ta znanstven pristop, pač si vse freaking dodelati do potankosti in pač jaz sebe vidim, da bi bil lahko sposoben nekaj takega splezati, ampak pač bi mogli biti vse na nivoju, mogel bi si naštimati, pač da bi vsak dan šel ob 8 spat, ne vem, vse bi mogli biti tipi-topi, ampak vem pa, da nisem tak človek, da bi to zdržal, prej ali slej bi se mi zmešalo in pač kljub temu, da mi to v bistvu bi, če bi mi računalnik izračunal to ta pot bi vodila v uspeh, ja, meni bi se pa zmešalo in pač to sem rekel, a ne. Mi je cilj nekaj res next level zlesti, ampak hkrati pa ne na ceno tega, da pač življenje je veliko več kakor samo to, da pač hočeš biti čisto extraordinary, a ne, da pač, ker vedno bolj tudi, a ne, starejši, ke sem, pač zdaj sem 31, vidim pač, koliko je fajn biti s familijo, koliko je fajn pač imeti neke odnose, pač tudi druge stvari, ni samo plezanje, pač 90% navdušenja imam še vedno samo za plezanje, ampak ostalo pa tudi vidim druge stvari, ke pač so zabavne in se mi zdi, da če greš v to smer, je pol spet to samo ena in edina zadeva, ke jo vidiš. In ne vem, ke ti enkrat to uspe, ne vem, če si toliko res ful vesel, zaradi tega, ke pač toliko ene praznine zadaj pustiš, da a veš, ni tako, da kar ponavljaš, pol 10A-je pa ne vem kva še vse naprej, pa prej ali slej, ker je to ni mentalna zadeva samo, a ne, je tudi še vseeno fizična, te bo v neki meri ustavila. In če si toliko enega cajta investiral za to, da si to uspel in ne moreš tega ponavljati, tega dopamina, ke ga dobiš potem, ke to zlezeš, se mi zdi, da lahko tako praznino zadaj pusti, da ja, jaz pač, a ne, predvidevanja in tega si ne želim. No, pa saj takih zgodb v bistvu športnih, pa tudi mogoče iz kakšnega drugega področja življenjskega udejstvovanja, ne vem, karkoli že, je kar nekaj, ne. Tako. Kako so posamezniki pravzaprav niso mogli ponavljati teh nekih super nadpovprečnih stvari kar v nedogled, ne. Ali pa se ti zgodi v lifeu ena taka res huda stvar, ne, ker te to toliko posrka in nenazadnje pa tudi spremeni, ne. Ja, itak, ja. A te je kaj move spremenil? Move me je definitivno spremenil, ker vsaka težka smer te spremeni v neki meri, zaradi tega, ker kljub vsemu neki blueprint procesa, a ne, ostaja enak, ke se lotiš neke težke smeri, ampak vedno te čaka neko zanimivo presenečenje, ke se vprašaš, a ne, bližje prihajaš temu, da zadevo zaključiš, da zlezeš, bolj so neka presenečenja na način, da neki dvom prihaja, kako pač pa ti to ne bo ratalo, a ne.
In pa je v bistvu, ko to premagaš, ko najdeš neko novo perspektivo, nek nov pogled na vse skupaj, je to glih tista v bistvu nagrada, ki jo dobiš, da zlezeš v eno smer. To, da zlezeš, v bistvu sploh ni, a ne. V bistvu je pristop, ki si ga rabo za to, da zlezeš, je tista v bistvu medalja, ki ti v bistvu, če si buden, najbolj pomaga za naprej, a ne. Kako ti dejansko sploh to ratal narediti, a ne. V bistvu si se mogel spremeniti kot človek, zato da ti to ratal, ker v osnovi je bil spet nek mental barrier, ki te ni spustil naprej. In jaz vedno bolj verjamem to, da pač vse te omejitve, ki jih imamo, ki jih recimo jaz imam, so zaradi v bistvu neke stvari, neke travme iz preteklosti, ki mi tudi v bistvu blokirajo moje gibanje, a ne. Na primer, če imam jaz razdelan v glavo, da pač se počutim kul, ne vem, s familijo, s prijatelji in tako naprej, to, da je dejansko direktna refleksija mojega plezanja, pa je tudi v skali, oziroma pač projektih, kakorkoli, kjerkoli projektih, a ne. Pač in je v bistvu to, a ne. V bistvu, kakor da bi nekako vstopil v matrico, spremenil malo kodo in pol se stvari speljejo in pač realno je res tako. Samo da je pač majčkeno bolj, ja, ko je beseda tangible, no. Ja, to je ful zanimivo, kar si zdaj povedal, ker se mi zdi, da dostikrat ljudje funkcioniramo tako, da se zapičimo v eno stvar, pa ono stvar drgnemo in mislimo, da bomo ne vem kaj spremenili, ne. In pol se marsikdaj izkaže, da je to bilo žal zgrešena pot, ne. Tako, Da moraš tako. čisto In drugače stvari zapeljati, ne. Zato te v bistvu ustavlja tista smer, zato da rešiš nekaj drugega. Ker v bistvu konec koncev misliš, da je ta projekt, se ustaviš in ne vem, 10krat, 20krat padeš na istem delu in tako naprej in shit, kva moram zdaj še s treningom spremeniti, zato da mi je to ratalo narediti, pa ne vem, še več vzgibov moram narediti, še ta trening, zato bom še enkrat poudaril to, da je bolj pomemben, mogoče se težava skriva čisto drugje, ke sploh ni povezana s treningom, ni povezana s plezanjem samo, ampak je lahko pač, mogoče se moraš, ne vem, s svojim fotrem pomeniti. Ja. Ali pa ne vem, s komu, a veš, zato da bo pač zadeva se pač, da bo zadeva stekla. Ne, saj se mi zdi, pa lahko, da se motim, pa v končni fazi lahko spet samo zase govorim, ampak tako, da ljudje, ki imamo te neke notranje napetosti, ne, jih ponavadi vemo, zakaj so. Okej, če imaš ti neko travmo ali pa ne vem kaj, ali pa se ti nekaj res hudega zgodilo, ne, to so druge stvari. Ampak tako, če ti veš, da moraš ene stvari postoriti v življenju, pa jih kar ne, pa greš rajši plezat, ne, te začnejo tiste stvari najedati, ne, in potem se to v končni fazi tudi kaže že na plezanje samem. No, In veš, da moraš ti spremeniti, da boš mer tudi pri plezanju. ja, najboljši primer tega je recimo tvoja soba ali pa tvoje stanovanje, a ne. Če pač tisto ni pospravljen, te bo tudi konstantno v bistvu tisto malo jedel, a ne. In jaz pač zdaj tudi povem, a ne, že 2 leti v bistvu si rihtam stanovanje, a ne, in pač v bistvu zaradi tega, ker kljub vsemu vem, da če bom stanovanje, a veš, se 100% lotil, mi bo pač, ne vem, pol leta cajta vzelo in pač praktično nič treninga in tako naprej in bo pač stanovanje narejeno, ampak pač plezanje bo pač čisto padel v rit. In sem mogel neki balans najti tega, da se pač stanovanje počasi dela, kakorkoli, pa da še vseeno ohranjam ta stik s plezanjem in tako naprej, ampak vem, da ko bo tudi stanovanje fertik, ko bom pač videl, da imam stvari zorganizirane, vem, da bo tudi plezanje še boljše pač potekalo, zaradi tega, ker pač, ja, če imaš doma stvari neurejene, so to dejansko direktna refleksija naven, a ne, kaj počneš, ker in tudi tam večina dvomov prihaja, zato ker pač ja, če nimaš stvari zorganiziranih, je pač čisto v glavi, ne. Ja. Eno stvar bi te še vprašal, recimo, tako, po moji oceni, je večina smeri pri plezanjih, najtežjih smeri, ne, teh pač od 9, zdaj, kaj so danes sploh, koliko je danes recimo v tvojemu svetu, ne, torej v svetu top plezalcev,
v skali, zdaj govoriva splezanje v skali. Kaj se zdaj sploh tretira kot težka smer? 9A je za vas še težko, mislim, pa saj vemo, ampak ko vi v nekem slengu oziroma ko v žargonu tam, oziroma ko se pogovarjate, kaj je zdaj tretirano kot težko? Mora biti vsaj 9B, ali je že 9A, ali je še 8C? Ja, realno pač stvari se ful premikajo naprej in v bistvu to, da zlezeš 2 9A zapored, se pravi, kar je dejansko enačba za 9B, je kar realno, zato tega, ker 9A, mislim, to je, bom rekel, top 20 climberjev na svetu, zdaj 9A načeloma bo zlezla. Sploh, če je pač tvoj stil, ali ga zlezeš v enem dnevu, ali pa ga zlezeš v 3 dneh. Je pač sam stvar, pač ne vem, parih poskusov, ali pa pač, pa če tudi pa ni tvoj stil, pa veš, da ga boš zlezel, a ne, pač bo malo dalj cajta trajalo, ampak ga boš zlezel, a ne. Na kar pa pojk prideš pač na 9B, je pa tako, tvoj stil bo šel, pa relativno hitro lahko, ampak recimo 9B, da vse 9B lahko ponoviš, jih tudi Adam ne more, a ne. Saj to se je pokazalo parkrat že, ne? In to je pač, pa vidiš, da je v bistvu res pač next level težavnosti, ne, tako da to, da zlezeš 9B danes, je pač to, ko je bilo zlez 9A 15 let nazaj, recimo. Ja. Ali pa 9B plus. Koliko pa je danes sploh na svetu plezalcev, ki je splezal recimo 9B? Imaš mogoče, ali pa saj približno cifra, no? Moje mnenje je tako, pač teh je pač relativno veliko, ampak ful je tudi first ascentov, ker so ljudje pač sploh niso nobenega 9B ponovili, ampak so naredili first ascent in pač dokler je en vzpon neke smeri, je zame predlog in ni, a veš, resna ocena, a ne. Zato zame pač 9C tudi načeloma ne obstaja še, dokler ne bo ponovljen, ker to se je z bibliografi tudi zgodilo, ne. Je bil 9C, pa je bil ponovljen in je bilo realno videti, da je pač, ja, ni bilo toliko težko, ampak je samo zaradi tega, ker pač seveda first ascender rab stvar sploh pač, a je to sploh mogoče, a ne. Vse, kar prihaja nad 9B, je v štartu nenormalno težko, veš, na primer, lani sem na Hvaru, pač sva s Klemenom pač zlezla pač prvi 9A na Hvaru in je v štartu Klemen rekel, ja, pač po moje hard 9A plus, a ne, in pač imel sem pa 4 dni cajta, a ne, tam in sem rekel, ja, to ni šansa, ampak sem bil navdušen probat, a ne, in ko sem šel prvič not, se mi zdelo pa, dobro, prvi dan so bili tudi malo pogoji slabi, ampak tako se mi zdelo, ja, to je res 9A plus, to je hard, a ne, full hard. Po naslednji dan sem šel majčkeno bolj open-minded noter, pa majhen več cajta sem si vzel, pa čisto sam sem bil v smeri, a ne, pa sem malo, okej, ma se to pa lahko drugače, kakor je Klemen si nekako predstavljal. In je to, veš, že druga perspektiva, kakorkoli, ko sta dva plezalca na smeri in tako naprej, je že se stvari začnejo hitreje odvijati, ker vsak ima neko svojo idejo, a ne, in na koncu pač je v bistvu se stvar izkazala, da je v bistvu pač bila 9A, a ne, da pač, ko sem enkrat našel kombinacije grife, se kar naenkrat zgodilo pa in pač v bistvu sem že celo dvomil, a sploh je 9A, a ne. Ampak ja, še vseeno je 9A ostala zdaj bila potrjena, ampak ja, kot prvi plezaš je težko reči in se mi zdi, da vse te 9C še ni potrjen in zame ne obstaja. 9B plus je najtežja stvar, ki imamo, in teh ljudi, ki so splezali potrjene 9B, jih ni veliko, ja. Ne vem pa točne številke. Ampak to je rang, ne vem kaj, 10, 20? Ja, verjetno 20 plezalcev je, ne. Ne več, ne. Zato, ker kaj se spreminja, pač pa jaz še vseeno, mislim, ena od stvari, ki je pač v plezanju v skali nikoli ne sme biti tekma, zaradi tega, ker pa če hočeš tekmovati, pa hočeš pokazati, da si najboljši, pojdi tekmovati, a ne, ampak se mi zdi, da je razlika v tem, koliko hitro eno stvar splezaš. A veš, 9B splezati, a ne, spet je vse relativno, ampak pač, če ga boš dosti probaval, ga boš še enkrat zlezel, a ne, tako kot 9A danes ima ful ljudi splezanih, saj procentualno glede na cel community še vseeno to, ne vem, 1% ali pa manj kot 1% ljudi spleza 9A, ampak to še vseeno je to na koncu 300 plezalcev ali pa, ne vem, 400 plezalcev na svetu, 500 mogoče zleze, 9A, ampak kaj je razlika?
enkega zleze v enem dnevu, ali pa enkega zleze v 5-10 letih, a ne. In isto z 9B. Pač 9B je še vsem splezalo kar dosta ljudi, ampak ljudje, ki ga lahko splezajo, ne vem, v enem mesecu, v 2 tednih, a veš, ali pa v 5-10 letih je komadna razlika, a ne. Ja. Prej sem hotel to vprašati, pa naj odnesem mačkano oziroma mene. In sicer to, da imam občutek, da je večina vas, ki pa plezate na tem najvišjem nivoju, pa vseeno bilo ali pa ste še aktivni ali pa bivši tekmovalci. Ja, sej, Samo ne vem, recimo tale kolega tvoj španski, ki je tudi MUF splezal, ne? Njega, Jorge. pa še on ne vem, če je čisto tako, njega nisem v svetovnem pokalu zaznal. To ni nujno, da je zares tako. ja, v bistvu od top, Ali pa tudi ta oprost, no, ta Sebastian. Ja, Ne, od top climberstv samo Jorge pa Seb sta taka, da v bistvu sta nekaj probala tekmovati, pa nista čutila oziroma jim nikoli nekaj ni šlo na tekmah, ampak sta svoj potencial pa iskali, lahko izrazila, a ne, da sta si našla svoje smeri, kakorkoli. Čeprav Jorge je veliko bolj univerzalen plezalec kakor Seb, čeprav je Seb zlezel ful nekih stvari, ampak so vse neke specifične stvari, ki mu res odgovarjajo, ne. Ampak ja, to je to, onadva sta lahko neko kreativo pač zunaj pokazala, ker na tekmah mogoče ni šlo, ker to, da si na tekmah dober, je več komponent potrebnih, a veš, ti v skalci vedno lahko nek svoj cajt najdeš, pa to, najdeš ta prave pogoje, kakorkoli, a ne. Še vseeno je stresno ful, a ne, je pač zagotavlja, mislim, potrebuje ful enih stvari, da grejo prav, a ne, tudi kar se tiče mentalne priprave, ampak na tekmah je pač en trenutek, pač ful folka te gleda, ne moreš goljufati, ni šans, a ne. Ker zunaj se da vedno nekaj najti, neka varianta, zato so pač načeloma tudi ni pedi prišli v poštev, a ne, ker na začetku smo jih vsi tretirali kot pač, a ne, nekaj, ke pač je goljufane, a ne. In pač v osnovi boljše ne grejo v to, razen če te zanima. A veš, da me zelo zanima. No, bomo kaj nadaljujeva, ja, pač temu. Glih pač vseeno, ne, že pol se za en rekreativ, že kot jaz, ne, gre tam na Kalimnos, pa si da recimo, jaz moram priznati, sem kupil tam dol nekaj za male pare, ne, kakor se reče, neki ni pet, ki se ga sem tako malo bedno natakneš gor, valjda je čisto neuporaben, ki je vedno dol zlezen, Dol, pa da ga zašvicaš, flikneš dol, pa ajde, naj boli, ne. Ja, Ampak dobro, za tisti rang, ki jaz plezam, zdaj tisti ni to ja. biti ali ne biti, ne. Si predstavljam ne, pa že jaz vem, ko plezam res na svoji zgornji meji, kakršnakoli že ta je, ne, da ko pol pravzaprav malenkosti odločajo, ne. Zdaj tam v 80 metrov, ne, ker tudi to se ne spleza v 5 minutah, ne, je pa kup takih stvari. In skratka, tam pa verjetno je zdaj neka uporaba nekega kolenčnika, kako je to po Ja, ne vem, slovensko. komu sploh, ja, Ja, sploh ni nimamo besede. peda, ne, je pa lahko stvar pretehta na tehnici, ne, Definitivno. kako gledaš ti na te stvari, ali pa mogoče, če sploh predstaviš, kakšna je dilema danes zlasti v temu krogu plezalcev, ki plezate na najvišji ravni, no. Jaz sem bil striktno proti nipedom, pa še zdaj sem v bistvu mnenja, da boljše, če ne bi prišli v igro. Dejstvo je, kje sem jaz našel, bom najprej tako začel, kje sem našel perspektivo, da sem jih začel uporabljati, je na način to, da koža drugače načeloma je nenormalno hud material, kar se tiče frikšne in tako naprej, zato pač si nismo dali gume na prste in tako naprej in drži, noro. In kolena smo zatikali od nekdaj, a ne, ker je pač prišel nek kapnik, karkoli, si pač dal kolen not in si kar roke spustil ali pa ful teže pobral, a ne, tako da pač to je bil dejstvo, način, mislim, tehnika plezanja že od nekdaj. In pač, kje pač ta kolenčnik prišel noter v igro je, ke si pač dolgo smer plezal in si bil ves pač popajsan, a ne, krvavel, si pač rabil, ne vem, en teden pavze, da se ti to zacela, pa še več, preden si naslednji poskus naredil.
In je prišlo do tega, da si ljudje pač seveda, takrat so pa kavbojke popularne ratale, zato ker kavbojka v bistvu je nora, ne, pač v bistvu konec koncev že v nekih primerih boljš kot kolenčnika, ne, sicer je še vseeno malo boli, oziroma kar dosti boli, ampak se tebi na kapniku, ki ima te majhne bunkice, ostre, se ti fajn zagrab nota, ne, je v bistvu noro, ne, včasih se ti una dobra kavbojka tako zatakne noter, da se ti koža ali pa guma bi manj, ne. In pač pol je do tega prišlo, da pač kavbojke si tudi mogel, pač dal si, ne vem, določen denar zanje in ti je bilo tudi pol že škoda, a ne, to skozi trgati, a ne. Pol so pa razvili kolenčnika, ne. In pač zakaj se ga je začelo uporabljati v osnovi, zaradi tega, da pač ni bolelo po, ne vem, 50 metrih kapnikov, a ne. Pa da si lahko naredil več kot en poskus na dan, a ne. Problem je pa prišel do tega, da se je začelo ponavljati smeri, ki so bile v osnovi splezane brez kolenčnikov, ki niso bili glih kolena očitna že v štartu, ampak so pač zaradi tega, ker je nekdo začutil, to pa dejansko ponuja neki potencial v plezanju, probavati neke originalne smeri in jih pač splezati in v bistvu jemati, kakor da je to še kar ista ocena. Tule je pač problem nastopil, a ne, ker je pač v bistvu, ne vem, neki 8C bil ekstremno zajeban za splezati, pa si ti sredi detajla v bistvu neki podprijem, karkoli ti ratalo kolen not dati in si zdaj sprostu roke, a ne. Pač seveda smer ni več isto težka. Ampak pol pa spet pride do tega, da je pač to toliko daleč šlo, da je pač to ratala noro težka tehnika, ki pride do ful težkih detajlov s kolenom, je čisto isto kakor pa hakljanje pete ali pa zasuk kolena in tako naprej, in tega pa ne zna glih čisto vsak. In je v bistvu tehnika, ki jo je težko se naučiti. In je pol v nekih primerih pa tudi tako, da s kolenčnikom ni toliko lažje splezati smeri, a ne, ampak je to neka tehnika, tako kakor, a je prepovedano peto hakljati, na primer. A veš, lahko pač neki detajl, ki so ga vsi prej splezali tako, da niso pete hakljali, zdaj pa en prišel, ki je peto hakljal. Na primer, jaz sem bil tak, da sem ful smeri zlezel s tem, da sem peto hakljal. A je to zdaj prepovedano? Ne. Pač, a ne, ampak pač ni dejansko vsak sposoben tako pete hakljati, ker je treba noro kolke odpreti in tako naprej. In tulej s tem kolenom je dosti podobna scena, da v bistvu neke smeri definitivno postanejo lažje, nekatere pa ne toliko, a ne. In je to zdaj ta dilema, a ne. Pri v bistvu smereh, ki so bile v osnovi splezane brez. Večina teh novih od 9B, 9B plus naprej, 9C so splezani vsi z Nimpedi in ni nobene dileme, a ne. Pač si neumen, če ga ne boš uporabil, ker je to tako, kakor če bi rekel danes, da ne boš uporabljal telefona ali pa pač, da ne boš imel e-maila. Saj lahko se greš to, samo pač, a ne, ful stvari boš zamudil. In je samo to ena od stvari, ki se moraš vprašati, a boš šel v to smer ali ne, a ne. In pač meni je to dotehtalo tega, ker pač priznam, da mi je motivacija splezati neki silence ali pa BIG, a ne, neke stvari, ki pač so zabavne in tudi neki zasuk kolena se zgodi na 101 različen način, ponuja neke zanimive nove gibe in priznam, da posebej v BIG-ju se tako dobro okoli kolena obrneš, je res unikaten gib in je hudo, no, pač in brez tega bi verjetno bila smer skorajda nesplezljiva. Si rečeš, hudo. Boljše to, kakor pa zvrtati neko luknjo v not lep granit, a ne. In je to zdaj spet ena stvari, pač kolenčnik ponuja nekaj, kar pač v bistvu, da se splezajo neke linije, ki v bistvu v osnovi sploh ne bi mogle biti splezane ali pa bi mogli nekaj umetnega zvrtati noter. In si rečeš, hudo, zabavna zadeva, pa daj, ajde, začnimo to uporabljati. Mene samo moti to, še kar, da kje se bo to ustavilo. Pač jaz temeljim na to, da v bistvu konec koncev, zakaj smo si že plezalke dali na noge, ker v bistvu meni je legendaren pač in ekstremno impresiven Charles Albert, ki je boulderaš, ki pleza pač bos in spleza 9A boulder oziroma ponovil je večino oziroma splezal teh, ne vem, 8C plus 8C boulderjev čisto
bosne in je itak, da logično, pač v bistvu so bili prsti na nog dizajnirani za pač početi karkoli. Mogoče za neke valjda mehne stopnje in specifike valjda, da bo pač plezalka prevladala, ampak pač večino stvari se pa da tudi pač bos plezati in je mogoče celo imamo višji potencial plezati bosi, ampak smo pač si dali te plezalke gor, a ne. In tlej samo ta stvar pa z magnezijem in tako naprej konstantno razvijati nekaj novega, nekaj bolj gripi, ampak a je res toliko zabavno, da boš na koncu razvil eno žabo, ki so na popu na steno, pa boš pa kar po blank steni plezal, ne vem, no, kam težimo s tem, a ne. To je mene strah, da bomo kar naenkrat začeli dodajati še in še nove stvari in kje se bo ostalo, kje bo etika, a veš, to. Verjetno v tej točki, če že ni petja ali ne, je prva stvar, da verjetno pa si saj iskren, ne. Ja. A si ali nisi ali kakorkoli. Jaz sem tega mnenja, da pač težko noben trenutno tudi ne ve, kako boš točno ocenil smer z Nipedom, tudi če si neko originalno splezal, tako da jaz pač sam povem, katero smer sem splezal, ko je originalno bila ocenjena, ampak vedno napišem zraven, da sem z Nipedom ali pa dam posnetek, kako sem stvar splezal in pol me lahko ljudje sodijo, kakor me hočejo, pa rečejo, ali to pa ni zdaj toliko težko ali pa tako naprej. Ampak ja, mislim, da Niped ne bo šel nikamor, zaradi tega, ker največji zagovornik Nipeda je Adam Ondra, ki je največji v bistvu influencer celotnega plezalnega sveta in pol je pač, ko pridejo zraven še, ne vem, Jakob Schubert in tako naprej, ki uporabljajo konstantno Niped, se vidi, da pač verjetno ne bo šel nikamor in se mi zdi, da v novi dobi je pametno, da ga začneš uporabljati, če hočeš dejansko pokazati svoj maksimalen potencial v plezanju. Ja, področje je absolutno sivo, ne. Ja, Ni črno-belo in tako so je. plusi, minusi in Tako pač nekako vsaj ta vrh plezalne scene pa itak, tako kot si rekel, krojite tisti, ki pač tam plezate in nekako pol celotna community scena pol sledi tudi temu, ne. Tako. Zdaj, kakorkoli se bo to zapeljalo, ne vem pa, če zdajle šel tamle v Osp v nedeljo pa začel zijati po ljudeh, ke bi imeli kolenčki gor pa delati neke scene, ne. No, saj še eno stvar bi dodal tule pri kolenčnikih je to, a ne, sploh pač v luknji v Ospu je, da veliko stvari se pač bo polomilo glih zaradi uporabe kolenčnika, ker ti nenormalno silo lahko proizvedeš preko pač, a ne, svojega meča, ne, ke ga je pa tudi grife obremeniš na zelo poseben način, a ne. Ke vem, koliko grifov sem jaz recimo v Ospu, zato si tam tudi nisem našel, ker obstaja sigurno opcija za zelo težko smer v Vsapski luknji, ampak me ni impresioniralo, da bi si našel tam nekaj in bi pač drkal tisto, ke pol pa, ne vem, narediš 20 poskusov, pa se ti ključni grif odlomi. Ja, je malo ti dol pade in kaj si ga boš zdaj zalimal nazaj gor, to me tudi nikoli ni veselilo, čeprav je to zdaj klasična tehnika, a ne, da se grif zalima nazaj gor, tule sem tudi že malo ne vem, a veš, a je res zdaj čisto isti grif, ker clean cut breakage se ne zgodi velikokrat, a ne. In je grif že avtomatsko malo drugačen in če se enkrat polomil, se zna, da bo še enkrat, a ne, ker je pač padel iz stene dol, ne vem, 30 metrov je letel, zadel je podno, so se še mehne pokice not naredile in tudi, če si ga ti zalimal tam nazaj not, bo nekaj drugega počelo. In ja, tule jaz sem tudi pač malo to zelo malokrat pač na Instagramu karkoli pač dajem ven, ampak majhno me začenja srbeti, da bi kakšno svoje mnenje izrazil. Ampak ta Instagram je tako ratal, da pač je ful enih smeti gor, ful enih, ne vem, dobrih stvari in pol je miks vsega in se mi zdi, da raje povem na majčkeno bolj od ust do ust način ali pa mogoče skozi tole, da pač, ja, neke stvari bi mogoče fajn, da bi se več pogovarjali kot plezalci in pač, ja, ohranili smeri, ke so, no, zato ker ni vse v tem, da se zleze, a ne.
Ker jaz vem to, da pač, če vem, da bo grif odletel, pa je neka slavna stara smer, pa vidim, da se bo kolen dal zatakniti kaj noter, ampak daj pač polomil. Zelo velika verjetnost je, da boš to polomil, daj ne narediti tega vse samo zato, da boš zlezel, a ne. Daj probi mogoče raj to smer zlesti na originalen način, ali pa hakli kolen tam, ke vidiš, da haklaš v nekaj res masivnega, pač saj lahko je težek tehničen kolen, zato ker je zelo slopasta zadeva, karkoli, ampak vsaj, da veš, da ne boš originalne smeri pokvaril, tako kot je bila v originalu splezana. Hakli ti tam to neki grif, ki ga noben drug ni uporabil še prej, v redu, če se ti spolom, vsaj originalna smer bo ostala taka, kot je. In to se mi zdi, da se ful premalo govori, no. In ja, jaz mislim, da nič narobe, če originalno smer splezaš s kolenom, samo daj bod toliko morale imej, da pač ne uporabljati tisti grifov, ki se jih v originalu prime, a ne. Ja, pa smo spet pri vprašanju Tako, etike, Tako, ne, ja, kjer pa je v bistvu vsak se mora sam s sabo soočati, ne. tako. Pa ne nazadnje tudi verjetno pač po različnih področjih so malo različna pravila, recimo, ne. Seveda, in mnenje in tako. tako naprej. Meni se zdi, glih to je pač, saj nič narobe, meni se zdi, da je pač danes je ratal problem, ke vsak preveč hitro ven skoči in, a ne, hoče braniti neko svojo idejo. Pač majčkeno bolj biti odprt in se pač pogovarjati o tem, zaradi tega, ker pač, ja, plezanje je toliko kompleksen šport, toliko enih smeri ponuja, da itak nikoli ne bomo skupaj prišli, čist. Ampak da smo vsaj se mogoče naučimo biti odprti, pa se o tem pač pogovarjati, pa ne takoj, a ne, ja, ven padati, no. Ja, vsekati z vsemi možnimi. Ja, Kar pa na žalost ta socialna omrežja in ta internet omogoča, kjer smo lahko si kralji, ne. Ja. Pa nočem biti zdaj preveč gostilniško, pa samo žal se tam preveč dogaja, premalo pogovarja, pa premalo posluša mogoče tudi ljudi, ki so zares kompetentni, ne, ker dostikrat se tudi ugotavljaš. Problem, sorry, Ja. prekinjam, ampak problem danes je ratal zaradi tega, ker nekdo ful dober content, ne vem, ta reel zreže, pa sploh ni mogoče ful dober, v bistvu ni dobra informacija noter, ampak ljudje bojo gledali, zato ker je bilo dobro žmiga, dobro je bilo zrezano, ampak nekdo, ki je pa pač se posnel s slabo kamero, pa pač, ne vem, nekaj ni dobro zrezal, ampak ima pa pač kar je govoril, je zlato, pa ni slišan, zaradi tega, ker mu ga algoritem Instagrama ga ni naprej vrgel, a ne. In meni je tule žalost, a ne, na primer, da se mogoče res ful dobrih informacij izgubi samo zaradi tega, ker nekaj ne žmiga, a ne. In, ja, mene je veselilo danes, mislim pač, mene tole danes veseli zaradi tega, ker je majhen bolj old school vse skupaj, tako da, ja, mogoče bi bilo, ti podcasti so še edina stvar, ke je mogoče tako majhen bolj na old school, pa se lahko. Ja, naj se sliši dober glas v deveto vas, tako že, ne. Tako se mi zdi, da vseeno pa iz skupnosti, sploh rekreativci recimo, ali pa tista, ne, core, ki ki je pač percentualno v večini, ne, ker ni čisto tipičen, mislim, ne moreš čisto po neki Gauss razporeditvi, ampak se mi zdi, da to, kar vi govorite, recimo, top climberji na svetu, ne, se mi zdi pa, da je zelo pomemben, pa da ima zelo veliko težo za celotno skupnost, ne. Zato je verjetno, ne, pa zdaj ti nočem tule neko dodatno odgovornost dati, ampak recimo, ne, ko Ondra kaj reče tam na YouTubu ali kjerkoli, ali pa pač, ne, v končni fazi tudi ti, ne, ima to čisto drugo težo, logično, ne, ker pač imate tako kilometrino in ste pač ustvarjalci tiste špice športnega plezanja. Pač vaša sporočila so zelo pomembna, ne. Ja, ne, saj ta rek pač, with power comes responsibility, pač to dejansko drži, a ne, saj zato je pač ena od stvari, ke pač začneš siliti ven, ke pač iz povprečja karkoli pač dejansko
lahko tudi ful škode narediš, a ne, če ne greš v pravo smer, pa če nisi majčkeno tako, da razmišljaš, kakšen v bistvu impact bo tvoja dejanja bojo pustile na prihodnost nekega communityja. Tako da, ja, tule je definitivno treba pač paziti, ja, in pač ni to nek pač pressure, kakorkoli. Se mi zdi, da pač je samo nek common sense, ke se mi zdi, da če si samo stvar je taka, da pač če si realen do samega sebe, boš tudi čisto v redu vplival na pač community. Če pač nisi realen samega sebe, se bo itak pač ne poznalo samo na community, ampak tudi na tebi, tako da je to tule gre hand in hand zadeva, a ne, pač in Vsekakor. Zdaj, če si še majčkeno v old schoolu, ne, če bi bil zdaj klasičen novinar tam nekje v letu, ne vem katerem, ne, bi zdaj ti tako mikrofon dal, pa bi rekel: "No, gospod Škofic, kakšni so kaj občutki po tako preplezani smeri in pa še zanimajo me kaj plani za prihodnost?" Ja, to je pa res klasičen, ja. Ja, mislim, saj pravim, pač ta definitivno je bil, brez dileme je to najtežja smer, ke sem kdajkoli preplezel. Rekel bi samo to, da sem vesel, da nisem pač, čuden, da sem si dokazal, da nisem čuden, da sem pač verjel, da imam še ful nekega potenciala, ke ga pač še nisem izrazil, in pač, da grem v pravo smer s to smerjo. Da pač, je vreden še naprej plezati, ampak tako, ke sem rekel, pač plani za prihodnost so pa še sam ne vem, realno. Pač dejstvo je, da hočem še naprej uživati v plezanju in to je glavni cilj. To, kva me bo pa pač potegnilo, a ne, kva me bo inspirirala naslednja stvar, pa ne vem. Realno, pač neke ideje imam, ampak nočem pa pač prehitro tudi skočiti na neki vlak, ke pač fajn je, tudi če pač vidim, na primer, recimo, bom kar direktno šel zdaj, pač probal sem silence in mi je že na prvem poskusu v bistvu ratalo narediti vse gibe, celoten najtežji detajl, ke pač ni, a ne, pač in Stefano in Adam sta rekla, da da to je pač res kul, a ne. Ampak ja, težko je reči, dejstvo je, če narediš pač vsak gib, zdaj to vse povezati v kos še nič prav ful ne pomeni, ker lahko se pa na koncu vseeno, ke začneš stvari od spodaj plezati, ustavlja na enem delu in lahko je nora frustracija, in tako kot sem rekel, ne za vso ceno, a ne. Zdaj, dejstvo je, da definitivno se vidim zlesti pač silence, na primer, sploh, a ne. Samo, a je zdaj vreden pač viseti, ne vem, 4 mesece vsako leto v Flatangerju, samo zato, da mi to uspe, pa se mi zmeša hkrati, a ne. Lahko da mi rata že, ne vem, naslednje leto, a ne. Samo ful bolj zabaven je splezati več, ne vem, ostalih, ne vem, unikatnih smeri, ke res izstopajo, in ne samo pač te cifre loviti in tako naprej, ke se mi zdi, da, ja, glavni cilj mi je to, da ohranim pač veselje do plezanja, če pa s tem pač mi rata pač še nekaj odmevenega svetovno in v Sloveniji doseči, pa juhuhu, a ne. Ja, naj ti bodo zvezde naklonjene, ne, vsekakor. Pa ti želim čim več izkoriščenja še neizkoriščenega potenciala, ne. Poškodb praviš, da nimaš, drugo izgleda, da vse štima, tako da, uživaj v plezanju, pa hvala za obisk in vse dobro. Hvala tebi, ja, mi je bilo v veselje.